Jaz sem pa tam naredil eno res neumno napako. Skor na vrh Hruševskega vrha sem čist malo zašel iz traila dol, sem obrnil nazaj proti trailu in ko sem videl zastavce, sem za njimi v napačno smer. Sem jih sledil, se pravi nazaj proti Golici. Atletika mi je veliko dala, veliko sem se naučil, tako da se zdaj nekako znam sam trenirati. Ampak tudi pol, ko sem začel, glih takrat je Dušan Mravlje tekel tiste teke čez Ameriko. To sem spremljal in skozi mi je zdel, jaz bom ultraš. Jaz najraj tečem ne toliko prvi je najtežji biti. Če si drugi, na vsaki ukrepi, od vsakega sprehajalca zveš, koliko je pred tabo. Ne? Kako se, dragi Anže, po kitajsko reče, si danes že tekel? Ni čintje, ni čink Pavloma. Spoštovana publika, tole je epizoda 123 podcast za Gred za tek. Poslušate in gledate. Moje ime je Marko Roblek, z mano pa danes, prepoznali ste ga že po obličju najbrž, čeprav ima velikokrat gor kapco, na krog obrnjeno tudi moj, značilen recimo luk na tekih. Anže Sobočan, pozdravljen, živijo. Živijo, Marko. Kje sem te najdu, dobu, snel? Sem kar doma, glih kar smo še s kužami prišli z prehoda, tako da glih prav. Sem se že razgibal. Torej, vprašanje, ki ti ga moram postaviti. Si danes že tekel? Sem, ja. Danes so pa Zajo, ona sicer dela od doma in namesto pavze za kosilo greva kdaj kar en krog odteč. Tako da so šla en tak dosti lahkoten tekec skupaj, 12 kilometrov. Je bilo super. Lušten. Velikokrat tečeš z njo, malo počasneje kot običajno, si navajen? Ja, precej velikokrat. Zdaj skoraj recimo nekih 80-90% njenih tekov narediva skupaj, kar je pa potem polovica mojih nekako. Tako da zadnje 2 leti to prakticirava in to je meni ful veliko pomagal, ker je to garancija, da jaz nisem prehiter, pa nek čas, ki ga preživiva skupaj in je res, mislim, da za oba to zelo koristno zadnja leta. A vidiš, poznam veliko parov tudi, ki tečejo, pa njih zaradi tega ne tečejo skupaj, ker recimo mladenič moški reče, jaz pa ne morem tako počas laufati, pa je ona sama, gre enkrat na mesec, se žrtvujem, pa me ful noge bolijo pol, ampak tole, kar ti počneš, spoštovani fantje, pa tudi dekleta, ki ste hitrejši od svojih partnerjev, je morda recept za to, da se ne prekuriš, pa na regeneracijskih dnevih uporabiš namesto nekega teka, ki bi ga sam kasneje uporabljal. Res, pa še tudi lahko greva celo toliko počas, da je tudi za njo še vedno lahek tek. Meni praktično nič ni prepočas, ker ko enkrat za neke 100 mil tekme treniraš, je tudi super biti navajen počasnega tempa. Sem imel že ta problem, da potem pa 6:0 tempo sploh nisem znal teči, kar je pa realnost na neki 100 mil na tekaških odsekih. Tako da je pa tako, da recimo jaz kdaj naredim en dan prej zelo težek trening, pa mi je pol glih prav drug dan z njo malo počasnej. Se pravi, zdaj jaz poznam veliko cestnih tekačev pa maratoncev, ki še niso šli v trail. Se pravi, odličen nasvet za družinsko srečo je, da tečeš skupaj s svojo drago ženo, to pa narediš tako, da postaneš ultra trail tekač, ker potem moraš počas laufati. Ja, pa še tudi prej sestra moja recimo tudi teče, pa sem vedno z veseljem šel tudi z njo. Tudi kakšen polmaraton sva skupaj odtekla, bistveno počasnej, kot bi ga jaz sam, pa sem z veseljem. Pa sem tudi dogodke v eni drugi luči videl, malo bolj v tisti sredini, pa da sem jaz užival, pa se lahko naokrog gledal. Tako da mi je res, to mi je super kdaj. Pa na teh raznih tekaških druženjih, kakor sva se pogovarjala za soboto, ko smo bili Salomon Running Academy, je super. To bolj za druženje, kot da bi rekel, da je nek prav hud trening. Bravo. Zdaj sem se spomnil zgodbe iz enega maratona. Mislim, da smo bili v Barceloni, z nami bil Aleš Žontar, takrat eden boljših slovenskih maratoncev, pa ga je neki zvili, ne mogel odteči maraton na koncu 3:15, kar še so razmerno hitro. Še vedno dobro. Ja, ampak je rekel, pa sploh nisem vedel,
kakšna gužva je tam zadnji prvs, pa koliko zanimivih ljudi, sem rekel, no, vidiš, Žontar. A vidiš, ne, rabaš, kdaj laufati z nami, bolj počasno boš videl, da je svet precej bolj barvit, kot tam od spredi, ki slediš samo avtu. Anže, Vipavsko dolino si omenil, bil si, kaj je bilo v soboto, da je malo me spomen, ja, videl sem fotke. V soboto je bila ogledna tura, se pravi Vipavska Ultra Trail Vipava Valley drugo leto štarta s čisto novimi trasami in smo si šli pogledati 30-ko. 30-kilometrska je prešla iz Vipave na Nanos, pa krog dol nazaj v Vipavo. Zdaj ta bo čisto spremenjena trasa. Bo štartal v Ajdovščini in se meni zdi, da ima zdaj res najlepši del tam čez Podgolaki, sicer od Podrte gore, mimo Tlice, pred meje do Čavna, pa tam proti Mali gori. Res taka razgledna, grebenska, zelo lepa trasa. In to je skupaj organiziran s Kin Vital in Salomon Running Academy, tako da kar lepo število ljudi, 50 ljudi pride ponavadi, pa se malo po skupinah razdelimo in skupaj obtečemo. Se pravi, stare proge 30-ke, ki smo jo vajeni, ni več. Ja. 30-ka bo zdaj čisto komplet drugačna. Te daljše, ki smo jih že tekli, so pa precej podobne ostale, samo da je krožna zdaj. Recimo 100 mil bo zdaj res šla iz Ajdovščine in nazaj v Ajdovščino. Lepo. Samo da gre najprej na Nanos, pa potem na tlen po drugi strani. Veš, da jaz sem šel med korono virtualno, tisto 30-ko, 35-ko nekaj tasga in od takrat naprej se zaklinjam, da me ti spust Zabrama ne vidi več živega, pa da nikoli ne grem dol na dirko, zdaj si mi pa tudi odprl novo obzorje. Noro. Ja. Mogoče je nova še pikico bolj tehnična, ampak je res zelo lepa, tako ta prav trailno. Zabrama, ne vem, ta je tudi kar tehničen na enih delih, ampak je lep. Ne, dobro, ja, okay, tega tebe ne bom spraševal, vem, ker si ljubitelj teh prog tam. Tudi Salomonov človek si, kaj ne? Si pač njihov ambasador, drži? Ja, tako je. V ekipi tekmovalcev, v bistvu. Koliko časa že? 2 leti bo zdaj. In se pravi, nosiš Salomonke na svojih tekaških podvigih? Ja, zdaj nosim vso Salomonovo opremo. Tudi prej sem že veliko večino nosil Salomon, tako da res so mi ustrezali. To je glih prav prišlo zdaj. Se mi zdi, dobra oprema je trpežna. Vidi se, da imajo tradicijo res že dolgo, niso na novo v tem. No, zdaj za najne poslušalke in gledalce tam zunaj, zdaj boš malo povedal, kateri model je tebi najljubši, mogoče malo za daljše, mogoče za krajše, hitrejše, mogoče so kakšen za cesto, bodi zdajle, naredva malo reklame, pred Black Fridayom. Okay. Jaz recimo ni, da bi bil vezan na en model in da mi je tok najljubši, da ga za nobeno ceno ne bom menil, tako da, ko prihajajo novi ven, jih kar probam in če mi ustreza, glede tega nikoli nisem imel problemov, mi kar večina čevljev ustreza. Tako da zdaj letos za ultre sem tekel v unih S-Lab Ultra 3, zdaj, ko je pa prišel ven Pulsar Trail Pro, mi je pa za tekme ta model super. Za cesto so teli Phantasm CF zdaj prišli ven, ki ima neke vrste karbonsko ploščico, malo drugačna vlakna, ampak na tak način. Drugač pa v Kranju, ko smo se videli, sem pa tekel čisto enih navadnih trening Sonic Balance, ker sem mislil nek čevelj za tisto, ki bo blažen, po katerem ne bom prehiter, ki mi je bil cilj počasi teči. Tako da za cesto, za trening, kakšni Sonic Accelerate, Sonic Balance, za tekmovalno imajo pa zdaj Phantasm. Lepo. Veš, da še nisem, že leta, desetletja nisem tekel v nobenih Salomonkah, mogoče zdaj preizkusim tega hudirja, to, kar si tako lepo povedal, ampak meni je nekaj pomembno pod copatih, ne? Pač, da jih ne raztolčem že po 200 kilometrih. Ja? Koliko kilometrov ti delaš v enem paru? Mislim, problem v gorah je to, da boš vsake čevlje uničil, se mi zdi. Če je res tehničen skal na teren, že fizično jih uničeš. Ali pa recimo čepki, če hočeš, da imajo dober oprijem, mora biti guma dovolj mehka in če je mehka, se na skalah trga. Tako da mislim, da je to glavni faktor, da se zato uničijo čevlji. Na cesti pa praktično okrog 1000 po moje komot naredimo v vsakih čevljih. Meni pri Salomonu predvsem všeč, da imaš tudi zelo široko izbiro. Modelov je tako neomejeno, da je znotraj ene znamke toliko enih različnih čevljev, tako da mislim, da si vsak najde kakšne. Lepo. 1000 kilometrov, to mi všeč, moja gorenjska duša ploska. Ob tem,
Kaj še je pomembno, evo, pri copatih, veliko si že povedal, pa vsem, kaj še ti ceniš, recimo, pri trail copatih, če so že pri tem? Dober prijem, moče, ne vem, opetniki ni preveč trd, zračni gornji del, ne vem, daj mi malo razlož, tvoj. Recimo, res je izziv, koncept. se mi zdi, dobiti dober čevelj za temu rečemo road trail. Tipičen trail čevelj niti ni tak problem. Veliki čepki, ki bojo imeli super oprijem, ampak z njimi na asfalt prideti je potem težko teči, tak občutek imaš, da si v enih gojzerjih, precej te bremza una guma in zelo hitro se jih uniči. Tako da te road trail kombinacija so bolj tekaški, ponavadi je recimo ta srednji del malo bolj cestnemu čevlju podoben, z nekoliko bolj trailaškim podplatom, pa malo več zaščite okrog prstov. Tako da jaz ne maram preveč blaženega, imam rajš malo bolj odziven čevelj, pa tudi gležen, znam hitro obrniti, če je preveč podložena peta. Po drugi strani pa nekaj blaženja vsem prav pride po toliko dolgih kilometrih, ko recimo tehnika že malo razpade in sigurno na peto pristajaš. Tako da neko sredino. Kakšne speed cross so res odlične, v blatu super primejo, ampak jih imaš težko za ultra, ker vsaka ultra bo vedno imela neke odseke po makadamih, tudi kakšen del asfalta. Vedno se tako nekako gre, se na nek hrib, pa je potem, če se le da spustiti, malo manj nevaren po kakšni cesti, pa potem s hribom je povezan čez dolino, tudi s kakšno asfaltno cesto, tako da tak vsestranski čevelj mora biti. Si se med kakšno ultro kdaj že preobuval? Ja, prvič, da je bilo treba, sem se letos med Ultra Trail Vipaveli, ker je bilo tako mokro, da sem imel enostavno čist mokre čevlje. Pomalo mi je deževalo, ampak je bila trava tako mokra povsod, ko greš čez tisto travo, je skoraj kot če bi čez vodo šel. In sem se nekako preventivno, tisto, kar sem na ukrepah imel pauzo za sendvič pojest, sem raje še preobul štumfe in čevlje, da se ne bi tam prehit na začetku kakšen žulj naredil, čisto za to. Drugače sem pa tudi že 100 mil brez preobuvanja odtekel, tudi brez problema. Tako da čisto odvisno od okoliščin. No, pa ko spremljaš še druge tekače, no, ali pa jih pač ne, ker so ponovadi za tabo, ampak vseeno, kakšna je pa praksa, recimo, si veliko tekačev na te tranzicije tudi da, kakšne rezervne copatke, pa jih potem uporabi in tako naprej. Jaz mislim, da je definitivno dobra ideja, da si daš. Zdaj ne vem čisto točno, kako drugi delajo, tudi to svetovno elito, kar sem poslušal, se marsikdo rad preobuje. Nek tak frišen začetek je, ko daš noge če preobuješ čevlje, skoraj nujno še nogavice. In včasih je to mogoče tista ena stvar, ki ti manjka, da ti da malo nove energije, takrat, ko je vse drugo že zelo. Je pa zdaj čisto odvisno, če se lomi tekma, pa nočeš niti minute izgubiti, mogoče veš, da imaš nekoga blizu, pa nočeš, da te na ukrepi še vidi, pa greš raj hit ven. Tako da takrat mogoče bi se, pa se rajš ne. Ampak če pa so res kakšni hudi žulji, se splača ustaviti, žulj nekako sanirati in druge čevlje obuti, ker če to na polovici tekme ti gre 5 minut mogoče, ali pa še to ne, tisto te pa lahko ustavi, če predolgo vztrajaš z nekim žuljem, ali pa včasih imaš kakšen kamenček v čevlju, pa se pač moraš ustaviti, pa se zut, pa ven strest, se splača. No, letos, evo, ko si tole govoril, sem se spomnil, da si bil letos na Julian Alps Trail, mogel iti na 100 milko, to so dali pol na 100, ampak jaz sem gledal tiste fotke štarta, pa vmes, in sem rekel, pri milem Bogu, pa res ne vem, kako bi se oblekel, kaj daš nase, pa tudi, če bi se preoblekel vmes, 3 minute, pa si bil na istem. Daj malo povej to izkušnjo, pa kaj se je v bistvu zgodilo s to tvojo dirko, na katero si marsikaj stavil? Ja, mislim, bil sem bolj pripravljen recimo na 100 mil, potem že na poti v Kobarid je prišel tisti mail, da so mogli odpovedati in res niso imeli druge izbire, to je bila nevarno, enostavno bi bilo preveč nevarno. In potem smo dobili možnost se prepisati na 100 km ali pa na drugo leto prestaviti, pa sem si mislil, če sem že prištiman, pa vse spakiran, pač gremo. Plus tekma je štela za ta pokal Alpe Adria Trail Cup, kjer sem zbiral točke in takrat sem bil še v vodstvu in se mi je zdaj pač vsem grem probati. Na 100 mil si dobil sicer 30% več točk kot na 100 km, ampak sem rekel, vsaka točka mi pomaga. In sem si mislil, grem čisto previdno, zna bi, da bojo zelo hitri na 100 in sem se nekako znajdel prvi že po 31 km. Res nas je celo noč močil, ampak ni bilo tako zelo mrzlo, tako da ni bil tak problem. Jaz sem anorak celo slekel,
ker če po Danorakom švicaš, si še na slabšem, kot če si od dežja malo moker. In tam nekje do Valvazorjevega doma je bilo še za nas še kar v redu. No. Razen to, da nas je celo noč močal. Jaz se recimo tudi preobuval nisem, ker sem ugotovil, tok hit bo imel spet mokre čevlje, da nisem izdelal smiselno. Potem je pa tam na Valvazorju je pa začel počasi se dež že v sneg počasi spreminjati, mrzel veter je začel pihati. V roke me je tako začel zebsti, da nisem več gelo mogel odpirati, imel sem pa rokavice pa čisto mokre. Sem jih hotel dati na roke in sem vodo iz njih stisnil in se mi je zdelo, da to tudi če ne dajem na roke. Tam me je tudi dohitel Jan Božič, ker se mi je skozi zdelo, da on slej, ko prej mora iz nekje priti še. In sva nekaj časa še šla skupaj, šel pa on od Golice naprej, mi je naprej všel, jaz sem pa tam naredil eno res neumno napako. Skoraj na vrh Hruševskega vrha sem čisto malo zašel iz trejla dol, ampak to se redno dogaja, to ni noben problem. Nisem več videl zastavic, sem obrnil nazaj proti trejlu in ko sem videl zastavice, sem za njimi v napačno smer. Sem jih sledil, se pravi nazaj proti Golici. In toliko me je zebel, sem hotel samo čim prej v dolino in sem mislil, da se spuščam proti Dovju, pa tako, za kontekst, bila je še tema, bila je megla gor, pač prezebil, ne vem, res neumnost, ampak in sem se spuščal nazaj dol iz Hruševskega vrha, ker se malo v luknjo spustiš pred Golico. In tam sem pol srečal zasledovalca 2, pa najprej mi še ni bilo jasno, sta s kakšne druge trase ali s kje šele tretji, tisti, ki je bil pol četrti, sem pogrunil, kaj se dogaja in moralno me je toliko sesul, da sem odstopil. Čeprav mi je zdaj res žal, da sem odstopil. Mogoče bi obrniti in še enkrat vzpon narediti in priti do cilja, tudi če 5. Ampak takrat se nisem uspel. Zdaj pričakuješ vse živo, tega pa res ne. Jaz imam še navigacijo na uri in sem gledal uro in jaz sem bil na trasi. Samo tak splet okoliščin, da nisem vedel. In pač zdaj je nova šola. Toliko me je šokiralo, da sem odstopil, mi je pa pol žal bilo, da sem odstopil. Mogoče bi obrniti in mogoče bi še tudi 2 nazaj ujel, pa tudi če jih ne bi. Čisto iz spoštovanja do dirke in do tega, da sem že celo noč nekako preživel. Ampak ja, za drugič. Tako mislim, ko se mentalno pripravljaš, se na vse živo pripravljaš. Na kaj takega pa se pa še nisi računal, da se lahko kaj takega zgodi. No, točke za Alpe Adria Trail Cup dobil, pa bo vse super, ni problema. Potem se mi je pa naenkrat zdelo, zdaj sem pa toliko izgubil. Samo iz tega vidika, pa sem bil še vedno, ko sem zašel, sem bil še vedno 5. Ampak me je moralno tako sesul, da se pač nisem. Mi je žal, ampak sem odstopil. No, zdaj, lekcija tudi za vse druge, če se vam kaj daj, zgodi kaj takega. Ja. Če zaidete s proge, pa greste potem v napačno smer. Če bi se meni to zgodilo, recimo, bi sigurno že prej koga srečal, ki je v nasprotno smer, ampak smola, da si bil pač tako dober in da ni bilo neke gužve na progi, ki bi te prej, recimo, obrnila. Pa še ko sem jih srečal, sem videl, koliko sem dobro prednost imel, ker je kar nekaj časa trajalo. Jaz sem norel dol s klanca in čez pol sem malo seštel, sem videl, to je bilo 15 minut nekako, ampak pač je, kar je. Takrat pol nekajšen teden, 14 dni, to kar boli, je kar treba preboleti, ampak zdaj vem, da je pač, zdaj vem, kaj je bila res napaka. Tisto, da sem zašel, se pač zgodi. To, da sem pa odstopil, to je bila pa zavestna odločitev, kaj je bila pa napačna. Tako da za drugič. Zgodba je pa dobra. Zdaj je zgodba, točno to. Zgodba je ostala pa lekcija. Hudo. Ja, vsi smo se spraševali, zakaj nisi bil v cilju. Ko smo gledali rezultate, pa smo rekli, zihar ga je tisto blato, pa tiste drsalence nekje odneslo s proge, pa je pol mogel iti, ampak evo, to pa ne bi nikoli pomislil. Saj to mi je bilo še hudo, da sem vse to preživel nekako, pa več ali manj ta hujš del med Golico pa Hruševskim vrhom je bilo kar hudo. Vem, da je bil pol še spust, ko ga jaz nisem videl. Je bil tudi kar drsalenc, ampak to bi se že zdrsal dol. Pa me je pa čakal del iz Dovja do srednjega vrha, čiste kaški, ker sem se ga skozi pomalem veselil, ker tek mi gre nekako. To se mi zdi prednost moja na ultrah je, da na te ravne tekaške odseke jih pol kar dobro tečem lahko, ker sem malo od ceste vajen, ampak je bilo, kakor je bilo. Kako si potem prišel, ne vem, do cilja, do rešitve? Klical sem Maja, da bom odstopil,
pa me je še prepričala ne odstopati, ampak se nisem dal prepričati. In namesto, kar bi mogel narediti, ona je bila že itak, me je v Dovju čakala, ker mi je bila malo support, pa bi mogel iti vsaj do Dovja, pa bi se do takrat mogoče premislil. Pa sem rekel, ne, ti kar prid tlele pod Golico, tisto parkirišče, kaj izhodišče za Golico gor. Ne vem, kaj je že Paruni. Planina. Mislim, da sva se, tam sva se dobila. Tako da. In nisem hotel nobenega več videti, samo domov. Ja, evo, zdaj se zgodi. Naslednjo leto se vrneš with a vengeance. Ja, upam. Tudi če špičene prekle dol letijo, ne, si rekel. Do ciljem šel, pa še kontra nazaj, za nalašč celo. Ja, sem za nalašč zgubil, da testiram voljo. Anže, če bi ti rekel zdajle, predstavi se prosim v enem stavku, kaj bi povedal sebi. Koliko več tam lahko vmes. Poljubno, evo. Mislim, v enem stavku ne vem. Mislim, da sem res od majhnega zaljubljen v tek in skozi imam neko tako globoko ljubezen prav do ultre. Ko sem začel kot zelo majhen se nekako s tekom ukvarjati, tako pri 10 letih sem začel atletiko trenirati, ampak že prej sem hotel, drugi športi mi res niso šli, ampak takrat pri Olimpiji v Ljubljani niso sprejemali do 10. leta. Ampak tudi pol, ko sem začel, glih takrat je Dušan Mravlje tekel tiste teke čez Ameriko, to sem spremljal in skozi mi je zdel, jaz bom ultraš. Pol pa dolg nisem bil, pa sem 5 let treniral 400 pa 800 pa take na stadionu, pa sem za 12 let čisto pustil tek. Zdaj pa, ko sem spet začel, imam pa malo srečo, da je to sovpadlo s tem, kaj je trail rad tako popularen. Tako da so se mi malo otroške želje uresničile. Vedno na pravem mestu, pravem času, razen na Hruševskem vrhu. Ok, hecam se, ne bom sipal soli na to rano. Bom par alinej sem si tle napisal, če dovoliš. Za tiste redke posameznike, ki živijo v jami in te ne poznajo, ja, že Sobočan, spoštovani, spoštovane, je moj gost, malo uverture so že naredila, da ste ga spoznali. Je, ne boste verjeli, eden najboljših ultratekačev, ultratrail tekačev pri nas, sicer Ljubljančan, ki živi z ženo v Suhi krajini. Srečali ga pa boste, če ne ravno tam, praktično na skoraj vsakem slovenskem trailu, ki ima razdaljo 100 km ali pa več. Pa tudi na cestnih dogodkih po Sloveniji. Jaz sem ga lansko leto na Umeškem polmaratonu, med drugim. Med odmevnejšimi zmagami je nujno omeniti letošnji nastop na 100 milki v Vipavi, ki jo zaključil, če se ne motim, v dobrih 22 urah in nasprotnike porazil za več kot uro in pol. Je tudi aktualni zmagovalec pokala Alpe Adria Trail, Salomon ambasador, sicer pa sinolog in prevajalec, dolgoletni vegan, ljubitelj živali in narave. Teče tudi do 25 ur na teden, sicer pa ga srečate, ko že prej omenil, na joggingu z ženo ali pa na Canin Crossu svojo psičko. Kaj sem še pozabil? Evo, od vsega tega. Mislim, da zelo si nekako zajel vse pomembnejše stvari. Hvala za lepo predstavitev. Pa še, če sem prej pozabil, hvala za povabilo in tebi čestitke za super podcast, res. To smo rabili. Hvala, dolg časa sem čakal, ampak sem rekel, kot da bi vedel, da moram počakati še do konca letošnje sezone, da so še tole zgodbo zdaj prej obdelala. Pa še kakšno bova? Najprej mi boš pa povedal, prosim, Anže, kako je živeti zdaj na vasi? Zdaj že nekaj časa si dol v Suhi krajini. Super, mislim, tukaj se jaz počutim doma. Mi smo sicer odraščali v Ljubljani, ampak oba starša sta iz Žirov, tako da oba dedka in babice sta bila tam, kjer smo preživeli vikende, pa praktično vse počitnice. In jaz sem že takrat nekako videl, da v bloku bom težko, nisem imel želje, ko bom lahko šel na svoje ostati v bloku. Pač okoli hiše, psi, to je čist nekaj drugega. No? Tako da jaz uživam tukaj, malo tega fizičnega dela po njivi, pa tako, pa gozd je blizu, pa res mi je všečno. Ne pogrešam prav zelo mestnega vrveža. Sem tuhtal, ko sem se pripravil na tale podcast, sem rekel, ok, Ljubljančan z gorenjskimi koreninami, s prekmurskim priimkom, ki živi na Dolenjskem,
Ne, raj teče pa na Primorskem. Se rekel, Bog Ja, pomagaj. ne, kar zapletenje. Ja. Kar Ne, zapletenje. dedek je iz Prekmurja, ampak se je preselil v Žiri, starša sta torej oba iz Žirov. Tako da ja. Zdaj smo, ko so se pa zdaj vselila, so pa rekla, grejo čist nekam miks. Ona je pa iz Hrašč tam pri Lescah, je pa ta prava Gorenjka, ampak so Naša. rekla, grejo nekam čist drugam. Pa Zakaj še, suha krajina? No, to mi povej. Ja. ja, bistveno cenejše nepremičnine, to bo kar glavni razlog. Bi z veseljem ostala tam, kje je okrog Bleda ali pa pod Karavankami ali kaj, ampak je pa tudi po drugi strani nek poseben mir je tle. Meni je kar v redu. Vse grejo velikrat na Gorenjsko, ker so njeni starši tam. Pa jaz tukaj ne pogrešam tega turizma. Kočevski rog je taka milina, res si sam, tako mi je kar v redu. No. Tistih se veliko hodva v gore, ampak spet zapeljati se ni tako daleč. Tako da tisto si šparam za treniram večinoma tle po teh gozdovih, tisto je pa potem češnja na torti, ta prave gore. Poleg kočevskih medvedov je Sobočana moč srečati v kočevskih gozdovih, kjer trenira za vse ostale dirke, tudi za domačo. Tako je, lokalci to kar vejo, kam me srečujejo. Zdaj so se že navadili, da je normalno, da tečem z vasi, pa če 4 ure nazaj pridem. Najprej mi je bilo res čudno, me je kdo vprašal, kaj si delal 4 ure v gozdu, ker vejo, da nimam svojega majne tle. Gobe na biro pa gledal, da bo smreke zrasle. Ja. Ja. Letos bi mogel iti na Kočevsko, trail, žal mi ni uspel. Malo sem gledal tiste trase, ampak pa sem rekel, jaz res ne poznam tistih krajev dol, da mi malo piš, kaj dol najvišji hrib, mislim, kakšen teren je to, jaz sem bolj vajen gorenjskega skalovja na en način, ampak dol je pa malo spet Najvišji vrh roga je prav ta veliki rog, kamor je tekma tudi šla, je malo čez 1000 metrov. Mi do tle sicer na drugi strani roga imamo tukaj Sveti Peter nad dvorom, je 888 Lepa. in za mene je super teren za trening. V bistvu narediš kar 700 metrov spona, ker smo zelo nizko tukaj in v bistvu imam vse terene, kar jih rabim. Zdaj, trajlo je malo, ker malo ljudi hodi v gozd, tako da večinoma so te gozdne ceste, ogromno makadamov je. To je na stotine kilometrov, kjer se komod zgubiš, ker je kar veliko območje. Tako da jaz imam ta teren do Podstenic, Kunč, tudi do tam, kjer je bil štart od tega Kočevsko outdoor, pa iz tega konca. Se pravi iz občina Dolenjske Toplice, Žužemberk. Ogromen je. Terena je pa v glavnem niso kakšni razgledni, ker večinoma je v gozdu. Redko, kjer vrh pride malo iz gozda ven. Na razglednike potem pa prideš na Gorenjsko, praviš, ali kako? Tako je. Gore so pol malo za nagrado, pa za uživancije. Dvakrat na stol, pa imaš trening narejen. Hecam se. Kam ne raj zahajaš? V Karavanke, v Julice? Ne, največ Kamniško-Savinjske pa Karavanke. Julice probam vsako leto vsaj enkrat iti, ampak te so precej bližji, se pravi Kamenško Bistrico se zapelješ, pa so res že zelo lepe gore. Pa Karavanke, ker so ajini tam blizu, da včasih psetja malo v varstvo pa grejo. Skoraj vsako leto stol begunjšca, to klasiko. Greben med stolom, pa zato mi je bil Julian Alps toliko privlačen, ker je res najlepši greben po moje pri nas. Sicer smo mogli to tudi zaradi vremena odpovedati ta del čez stol, tako da je šel spodaj. Ja, to v glavnem. Ampak to ne toliko zelo z vidika treninga, kot tako sva zajo začela, ona še ni tekla, ampak so veliko skupaj v hribe hodila, pa so pa videla, zdaj, če hočejo kakšno daljšo turo, je pa treba kakšen delček tudi malo poteči, drugače se te ture razvlečejo na 2 dni, če pa hočeva v en dan stisniti, bo pa spuste pa ravnine tekla, tako sem jo počas pol tudi malo tek. Dobro, kako ženo vrš na finto, da začne teči. Ja. Lepa. Si delal kdaj kakšen trening? Nekateri jih poznam, hodijo pa z Ljubljane, laufajo pa na Triglav ali pa z Lesc ali pa z Radolce ali pa čez, ne vem, čez vse grebene tja proti Storžiču in tako naprej. Si imel kakšne take podvige? Ne, zelo tazga ne. Imam svojo letno klasiko, je, da z Ljubljane tečem v Žiri. Tam je taka čist cestna, sem rekel, rad tečem po cestah, tako da grem tam zdaj čez Šentjož pa čez Smrečje. Včasih smo se vozili čez Škofjo Loko, zdaj pa tle bližje pod, kaj lepa cesta. To mi je ena taka, včasih tečem od doma, tle zdaj iz Suhe krajine v Ljubljano, to je že kar 55 km, je tudi tak malo daljši tek. Kakšnega tazga projekta pa še nisem imel.
solo projekta. Toliko je enih tekem, da pol za take velike stvari se šparam pol raj za že tekme težko. Toliko jih je ratel, da ne moreš na vse iti. Lepa. Lepa. Zdaj sem si tam le izpisal, ko sem šel gledati tvoj ITRA score, pa tvoj profil tam je pisal running since always. Ne? In pa sem gledal, ja, od zmeri, rekel, da si rodil se je in stekel. Prej si rekel, da si treniral atletiko, pa da si jo pol opustil, morda tudi zato, ker ti ni šlo. Se spomniš kakšnega rezultata z tistih časov, koliko si 800 recimo od laufov ali pa Jurija? Mislim, da je bil, Jurija takrat je bilo z lahkoto pod 3 minute, kar zdaj ni šans. Razen zdaj ta canicross, ki si prej omenil, če te pes vleče, zdaj greš še pod 3 minute. Sam pa komi. Ja, ne bi spravil, če bi šel samo namenoma na stezo s tisem. Mogoče, če bi malo prej treniral to, samo temno, okoli 3 minute sparkrat, ko sem šel. Mislim, da sem imel 400 tam okrog 55, res nisem hiter, res sem počasen. Pa 800 mogoče 2:10, ne vem čisto točno. Pa še 400 ovire so me dali. Lepa. Tako no, atletika mi je veliko dala, veliko sem se naučil, tako da se zdaj nekako znam sam trenirati. Sem bil pa stalno malo v sporu s trenerji, malo smo imeli ta konflikt. Po eni strani dam prav, oni ne morejo otroku reči, da bo kar ultra tekel. Ampak malo se mi zdi, da so nas vse, niso jim dali z enim posebej ukvarjati, pa smo bili pol kar vsi na 400, tako imam malo občutek. Tako da unika so bili talenti, zato pa unika nismo bili. Ampak mi ni škodilo, no. Mislim, da imam zdaj neko osnovo tudi iz tega. Ogromno je bilo teh tekaških vaj smo naredili. Vsak trening praktično so bile prej tekaške vaje in zdaj, če se jih spravim delati, se jih premalkrat, ampak se mi zdi, da jih znam in da mi koristijo, da jih pravilno delam. Pa tako imam približno idejo, kako trening sestaviti sezonsko in tedensko, tako da ne rabim. Trenerja bi zdaj težko imel, se mi zdi, ker bi se težko držal nekih navodil, plus toliko ogromno improviziram, da samo neke okvirne ideje imam, kaj treba narediti, kaj hočem spraviti v en mesec. Pol je pa čista improvizacija. Me je pa vlekel ultra že takrat, no, zelo nekako sem govoril, da jaz bi pa te ultramaratone tekel, pa oni so se smejali temu. Tako da jaz sem poleg tistih, najprej vem, da je bilo na začetku 2-krat na teden, pa so bili 3-krat na teden treningi tam, poleg tega sem pa jaz na skrivaj še treniral tako ekstra po cestah tekel, pa ne vem, no tako. Pa si potem šel takrat kot mulc, na kakšno malo daljšo, nekih 400-800 tekaško zadevščino, da bi jim pokazal. Nisi šel? Krose smo tekli, samo to so bili tudi kratki, ne vem, Jurija, ali koliko so bili krosi. Krajši, tudi 600 metrov so bili krosi, čisto kratki. Ne, malo sem tako zanimivo turo sem imel. Takrat smo se vozili skoraj vsak teden, vsak vikend na obisk k babicam čez Škofjo Loko, pa tam čez Trebijo. In en dan meni kapne, dajte vi mene tle na Trebiji ven, pa bom jaz tekel do Žirova. To je glih 7 kilometrov, ni to kakšna ultra. Ampak izkušnja je pa taka malo ultraška. Mene je to vlekel. Jaz le ob cesti tekel, tako kot mravletam po Ameriki. In za čuda, to sem bil star 11-12 let, sta se starša strinjala. Tako da zdaj, kad pomislim, takrat se mi je zdelo normalno, da sta se, zdaj se po mojem marsikdo ne bi. In to mi je bilo noro, to sem pol delal po mojem čisto vsakič. Preden so oni iz prtljažnika služili, sem jaz itak že bil za njimi tam. Ampak takoj na začetku vem, da so ljudje ustavljali, kaj jim ni bilo jasno, a se je meni kaj zgodilo, kaj tam tečem. Žirovci so se ustavljali, sprašvali, če rabim prevoz, pa so se pa tudi navadili, da je to čez vikend, da jaz tam tečem. In še zdaj imam rad, no, ta tek ob robu ceste, ki te šleparji prihtevajo, mi je tako malo adrenalinsko, pa ena ljubezen še. Nekaj, kar rad počneš, pa kar boš kdaj naredil, mogoče iz Goričkega v Piran šel, včasih je bila dirka, pa take. Ne vem, nisem prepričan. Mislim pa, da vseeno na cesti, recimo že v Kranju, sem se odločil za 6-urni tek, mislim, da ne morem 12 ur teči. Res, zato so mi traili toliko všeč, ker slej ko prej pride odsek za hojo. Mene kar nekako, ne vem, ne morem toliko teči, no. Mislim, mogoče, če bi se specializiral, da bi natreniral tudi to, ampak se mi zdi, da v eni točki noge več nočijo teči. In te traili, te ultra traili po gorah, ko so,
so mi super kombinacije, ker takrat, kad tek rata že res pretežek, pride kakšen vzpon in me v bistvu rešujejo te vzponi. Tako da dvomim, da bom tekel kdaj 12 ur sigurno ne. 6-urni tek me še mika, tako kot to, kar smo se videli v Kranju, to bi rad tudi rezultat popravil. 100% nujno moramo teči, ampak to časovno tudi je pod 8 ur, tako da več kot to v kosu pa mislim, da ne bom. No. Kdaj je to v Mrzli reki zelo kratkem si se že odločil za nastop? Ja, mislim, da bom šel. Ne počutim se optimalno pripravljen, nisem veliko na cesti treniral, ampak hkrati se mi zdi, da sem velikokrat naredil dober rezultat takrat, ko se mi ni zdelo, da sem pripravljen. In obratno se mi je včasih zdelo, da sem super pripravljen, pa pol ni bil rezultat. In se mi zdi, da je ta stop Mrzli tak dogodek, da skoraj moraš biti zraven. Zdaj pa Aja je že itak prijavljena v štafeto, 5x10. In če so že itak tam, sem rekel, bom pa še jaz šel. Pa. Ampak mi je tako, zelo me je strah. Po pravici povedano, me je zelo strah, kako bo šlo. Če se ne motim, so tam 5-kilometrski krogi ali kako? Ali... Ja, krog je super, s tem nimam problemov. 20 krogov, 5 kilometrov je glih prav za, recimo, gel pride na vrsto na 5 kilometrov, tudi za pit si lahko 5 kilometrov brez. To je, kar se tega tiče, je super. Krogi mi nikoli niso delali problemov. Koliko je v Kranju, je bil pa 1,3 ali koliko že. Tako, slabih kilometr 300, tako. Pa psihično mi ni tak problem. Bolj je problem, če bojo noge zdržale, to me. In tokrat bom res počasi začel, ker sem se dvakrat opekel. Jaz bi mogel prvo 100 najprej samo teči, pol pa iti naslednjo na rezultate. Ne. Jaz sem bil pa malo preveč samozavesten, pa sem kar štartil na to, kar mislim, da mogoče lahko enkrat utečem, okrog 7:10, 7:15 mislim. Ampak ne prvič. Ne. Jaz bi mogel prvo počasi, in sem odstopil po 55 kilometrih in sem se prijavil na Polojsko ultro in sem tam še enkrat odstopil. Tako da zdaj bi rad jo odtekel. In mislim, da sem se že malo poboljšal, ker že ta 6-urni tek v Kranju sem se držal tega, da sem rekel, zdaj pa bi jaz rad 6 ur tekel in sem začel res počasi, pa se mi je obrestval tam in sem se pol super počutil, to je najbolj, da sem užival in da sem do konca lahko lepo tekel. Tako da tukaj imam zdaj podobno taktiko. Po pameti začnem, pa vidim, kako bo šlo. Ja, v Kranju se spomnim, sem te pred štartom vprašal, kako si, pa si malo potarnal, da ni moče to tvoj najboljši dan, no pol pa, ko se je tekma odvijala, če bi trajala še pol ure, bi že Debeljaka, ki je na koncu zmagal, lepo ogrozil. Na koncu sta imela razlike, niti ne toliko velik, če se ne motim. Ja, jaz sem tako, ko sem se odločil, zelo sem hotel iti na ta 6-urni tek, hkrati je bila pa en dan prej Kočevsko Outdoor Festival. To sem pa tudi nujno hotel iti, ker je del tega Golden Trail National Series in je 3 kvalifikacijske tekme so, se pravi Ultra Trail Vipava 30, Kočevsko 30, pa na Hrvaškem Risnjak Trail pa Učka Trail. In od prvih 3 ti štejeta najboljše 2. Jaz sem prvo že zamudil, ker sem v Vipavi tekel 170 na isti dan in sem pol nujno mogel iti na Kočevsko. In sem čisto vso moč tekel 30, en dan prej. In pol je bil drug dan ta 6-urni tek. In to me je v bistvu rešilo. Po pravici povedan, jaz sem si pol rekel, jaz grem to za trening, pa hotel sem biti zraven na tem dogodku, toliko sem lepih stvari slišal, Kranj je dejansko rojstno mesto moje, ne vem, vlekal me na ta tek in sem rekel, grem za trening. Čist to, da če lahko tečem 100, sem si mislil, lahko jaz tudi tečem en dan 30, pa naslednji dan še 70 recimo. Ne. Tako da sem res počasi začel in mislim, da me je rešil to, ker je bilo toliko vroče, si bil tam. Toliko je bilo vroče, da se takrat ob 12 ni splačal prehiter teči. In še posebej te teki, ki so na čas, če ti hit tečeš, si še nič nisi skrajšal dirko. V vsakem primeru boš 6 ur boš v vsakem primeru. Ne. In res sem si zabičil, da ne bi slučajno šel s prvimi. Ker me potegne, vem kako je, ker te potegne. Ne. In sem namenoma malo v zadnji vstal, da so mi šli z vidika in probil svoj tempo držati in sem si rekel, prve 3 ure se samo čuvi, da se ne pregreš, pa tako. Po so pa noge kar bolj šratale in po je bilo super, no, tako, užival sem tam. Ja, kar nekaj hitrih matadorjev je to neslo, ko so začeli laufati tam tiste kilometre, krepko po 4 minute na kilometer in
izgoreli pri veliki želji. Ja? Ti si pa na koncu osvojil izvrstno drugo mesto. Ja? Boš naslednje leto šel to popravljati? Mika me, ampak še nimam čisto seznama tekem. Tako kot sem rekel, toliko je veliko enih tekem ratel, da bi rad, no. Ampak Spet bo isti vikend, pa Kočevsko, če sem prav videl. ja, se pravim, tudi Kočevsko še nisem prijavljen. Malo moram videti, kakšno poleti gledam, mogoče kakšno 100 mil tekmo z več višinci, ki je v Avstriji kaj mogoče. V bistvu smo zmenjeni s Samo Knafeljem, prijatelj Žirov. On ima zdaj nalogo, da najde tekmo, pa smo rekli, da gremo skupaj. Te recimo 100 mil tekme, ki so res gorske, ki narediš mogoče čez 10.000 višincev. Tako da za enkrat drugo leto vem samo za Ultra Trail Vipaveli, sem že prijavljen na 170, ampak ta je zelo tekaška. Tam ima recimo okrog 7.000 višincev in vmes moraš biti kar tekač, da jo dobro narediš. In če kaj, ti si tekač, no zdaj, si sam rekel, ja, cesta ti tudi ustreza, to je tvoja prednost. Zmer si hotel ultra teč, no, na koncu si zajel trail, ultra trail val in se tle noter najdu, ampak treba čisto en korak nazaj, rekel si, imel sem željo, ampak vmes nisi tekel, potem si se pa pri 30-ih, ne vem, spomnil, zdaj bom šel pa jaz spet teč, kaj je pol takrat prevagalo? Mislim, čisto na začetku, par let sploh nisem hotel. Se mi je res zamerila atletka, imel sem tam tudi en kup enih poškodb, ki se kar niso hotele popraviti. Po me je pa začel mikati, se pa nisem mogel več spraviti. In to je toliko težko zna biti. Težko si, kad zdaj koga vidim, ka prav pa bi rad tekel, pa ne morem. In razumem, kako je. In jaz sem že recimo začel, pa sem 1-2 meseca že redno tekel, sem si že nek zapisnik vodil. In po ne vem, par tekov spustil in je šlo leto mimo. In spet nisem. In tako sem poskušal znova in znova in kar nisem mogel. In potem mislim, da sem bil okrog 30 let star, dobil sem štipendijo za študij na Kitajskem in sem izkoristil tisto totalno zamenjavo okolja, sem kar veliko spremembo naredil. Tam je bil faks, je bil zjutraj tista predavanja in pol cel dan frej, brez vseh obveznosti in sem neko rutino ujel, ker sem jo pol celo leto tiste štipendije držal. In pač rabil sem, vem, da je malo tako si slišati, kot karuni džanki, ki grejo v komuno, ko rabijo zamenjavo okolja, ampak je bilo zgleda resno. Tam sem dobil tisto rutino, ki po enem letu rednega teka sem bil pa nazaj. Tle se mi je pa večkrat dogajalo tako, 2 meseca ja, 1 leto ne, pa tako. Tako da res se mi je pa pol dobro. Pa sem par let tekel čist, brez da bi na kakršnokoli tekmo šel, so se pa glih te traili začeli in se mi zdi, da so tako nekako dobro so upadali, da sem se v tem najdel. Kolega moj je živel nekaj let v Šanghaju in rekel, tam je treniral je celo za en maraton, rekel, tam ni moč laufati po ulici, jaz sem laufal v džimu, na stezi. Kje si bil pa ti pa, a je res tako grozen zrak tam pa, da se ne more laufati? Jaz sem dobil štipendijo, s katero sem lahko zbral kjerokoli univerzo na Kitajskem sem hotel in jo je kar Aja zbrala, se pravi Haikov. To je glavno mesto na otoku v provinci Hainan. To je praktično tropski otok, čist na jugu Kitajske. Tako da tam je bistveno boljš kot na celini. Industrije praktično ni, ker čuvajo otok za turizem. Pridejo dnevi, ko recimo je prišel umazan zrak, ampak večinoma je bil tisti precej čist oceanski zrak. Tako da ja, pa še zime ni bilo. Tako da res sva si izbrala vrhunsko. Če bi bil to Peking, ne vem, bistveno težji. Bi svoje nove tekaške začetke tam začel. Pa greš še kdaj, te še mikaj na Kitajsko, morda celo odlaufati kakšen maraton ali pa trail ali pa tale kitajski zid, ima tudi svoj tek? Tisti kitajski zid, ne vem, je zelo taka, kako bi rekel, zelo toliko popularna tekma, mislim, da je kar težko not prideti, ne. Ampak so pa traili ratali noro popularni na Kitajskem in tudi vrhunski so, veliko kitajskih tekačev in tekačic je zelo vrhunskih. Tako da pred korono sem že tako na pol zmenjen bil z enim znancem, da se zmenimo, tako na pol naju Zaju bi malo sponzoriral, pač rabo bi pomoč tam pri prijavi, pa tako malo. In po je s korono to malo v vodo padalo. Tako da zdaj ne vem, kdaj bo naslednja prilika, ampak definitivno, če bi se dal, bi šel kakšen ta trail tja odteč. Drugače pa ja, kar dolgo sem pa še hodil na Kitajsko delati tudi, ampak zdaj od korone naprej ni videti še zaenkrat. Zdaj,
delaš od doma, prevajaš, tolmačiš? Ja, zdaj prej nekaj časa sem delal na veleposlaništvu v Ljubljani, pa sem pol videl, da bo boljš, da lahko odprem SP, pa delam večinoma parkrat na leto na Kitajsko, po terenu tudi od doma kakšne dokumente. Tako da sem fleksibilen s časom, to mi prav pride za trening, sigurno. Ker ko sem delal v pisarni 8 ur, je kar trpel, no. Je bilo ena tako obdobje, ko sem videl, recimo po zimi prihajaš domov ob temi in je treba z lučko teči, se mi zdi v redu, da sem to skozi dal, ampak za kvaliteten trening pa res ni najboljši, no. Je lažje narediti, ker si misliš, ja, če mi je še težji, bo sigurno boljši trening, ampak ni nujno. Včasih je za dober trening moraš biti spočit, pa kvalitetno odteči, ne. Ni treba, da zmer trpiš pri treningu, zakaj ne bi Ja, kdaj tudi točno to. užival? Kakšnega ja, čisto, okej. da to tudi Tako, doživiš. tako. Za kvaliteto je pa fajn biti spočit, pa tako, meni je idealno, če lahko tako naredim, da dopoldne tečem, takrat se najmočnejši počutim. Prav. Tako da oboje, kdaj eno, kdaj drugo. Prednost freelancerstva so tudi, Ja. da lahko pol več treniraš. Nekaj me zanima, zakaj kitajščina? Ja, ne vem, kako sem se takrat to odločil. Mislim, sigurno je bilo tako jasno, da je Kitajska v vzponu gospodarsko in v vseh drugih pogledih. Tako da takrat me je nekako to prijel. Ne vem zdaj, če bi se še enkrat isto odločil, ampak zdaj tako je. Težko je dobiti službo samo s tem, da si sinolog. Tako da moraš se še kako drugače znajti, no. Samo kot prevajalec, ampak ja. Ja, imam znanko, ki je tudi sinologinja, pa ne dela v svojem fohu, večinoma ne, no, ker pravi, Se pravi, velika težko je. večina sošolcev ni v fohu ostala, so se razkropili po drugih službah. No, se pravi, če bi kdaj potovali na Kitajsko, kakšne maratone, te vzamemo s sabo za prevajalca uradnega, ali kako? Ja, lahko bi kdaj naredili kaj tako, da bi kolektivno šli. Mislim, glede na to, ja, Ideje ideje dosti, ja. Veliki idej, s Kitajsko se bo sigurno še kaj delali, ker tudi oni so zdaj pač vedno večji ta relativno premožni srednji razred, ki si lahko nekaj privošči, tako da radi pridejo. Mislim, da prvi val, ko so vsi šli samo v Benetke pa v Rim, pa to je nekako mim in bojo iskali že kaj drugega, ne. Ko so Kitajci kupili Marathon Major, se je in tako naprej, se je ogromno povečala količina kitajskih tekačev na teh majorsih v Berlinu, kamor vsak let hodimo, recimo, ali pa zelo pogosto, je, ne vem, iz par sto, kar naenkrat narasla ta številka na par tisoč, da, kot ti praviš, ja, Kitajci, srednji razred je pogruntal, da je tudi tek, recimo, zanimiva oblika preživljanja prostega časa, ja. Pa še potuješ lahko. Kako se, dragi Anže, po kitajsko reče, si danes že tekel? Ni čintje, ni čing Pavloma. Približno to sem zdaj zglavil. Veš, nisem pomislil, da boš to vprašal. Ja. Čintje, ni čing Pavloma. Tudi podraznost ne bom tega ponovil za tabo, ampak bom si potem večkrat zavrtel, zato če, ja, pa bom pol to probal, ko bom prodrl na kitajski trg, ja, te bom poklical, da bova skupaj to, ja, boš ti moj prevajalec, Ok, zmenil. No, vrnemo se k trailom oziroma tvojim tekaškim začetkom. Rekel si, ujel si trail val, to je res, ampak tvoj prvi resni tek je bil pa vendarle maraton na cesti, je tako? Ljubljanski maraton, ja. Se mi zdi, da nisem pretiraval da bi šel iz kavča na maraton glih. Sem tam že kar 4 leta tekel precej redno, preden sem se odločil za Ljubljanski maraton. To je bilo 2016, pa sem pa že šel 2017 na Ultra Trail Vipava Valley na 50. Najprej je bil na 21, to je bil čist prva trail izkušnja, prva ultra je bila pa pol ta Vipava. Pa sem pa kar nizal, no. Tako kot tudi zdaj, hit sem videl, tekme so mi bile všeč, kot dogodki, vse skupaj in druženje in toliko so mi bili všeč skupnost, ful enih dobrih ljudi in me je potegnil, da sem na čim več tekem šel. Pa sem šel pod Brdo že isto leto. Tako. Pa pol tisto leto 2017 v Celje Logarska prvič. Pa tudi tam nisi prav počas, spoštovano občestvo, da boste mislili, da govorijo o maratonih, pa bo Anže sam zase rekel, da je počasen maratonc,
njega poslušati, on teče polovičko, koliko uro 18, maraton Imam 2 zdaj, uri 45, nekaj tasga. 48, ja. To je 4 minute za kilometer, ja, če še niste zračunali na to, da boste vedeli. Ne? Če hočete kdaj resno tekmovati v trailih, pa boste najprej mogli premagati na cesti, veliko sreče s tem. Ampak 2,48, da to moraš pa že vse me zanima. No? Jaz sem v osnovi tudi, ok, v mladosti tekel vse povsod, ampak ne raš imel cesto. Za 2,48 moraš pa že nekaj kilometrov narediti. Zdaj, povej mi, kako si treniral za take maratone? Mislim, ne bi se rad hvalil, da imam še nekakšno rezervo, ampak za tega res nisem treniral. To je bilo 2019, ko sem tekel svojo prvo 100 v Vipavi, pa že čez en mesec drugo v Podbrdu, pa še čez 2 meseca tretjo na K24. Tako da ja, imel sem ogromen kilometrov, to sigurno pomaga. Jaz sem vedel, da lahko malo riskiram, da ne bom omagal na polovici. Ne? Same hitrosti pa res nisem treniral in mislim, da imam še malo rezerve. Ampak se tudi malo bojim maratona. Pri vseh, enim ljudem mi ne verjamejo, pri vseh 100 mil tekmah je maraton sigurno najtežja preizkušnja, če jo hočeš na svoj maksimum. Vsem, kakšen je tvoj maksimum, če ga hočeš na svoj maksimum, ali pa če hočeš blizu svojega potenciala priti, je to po mojem ena najtežjih stvari. Že najprej trening in potem še sama tekma. Tako da imam zelo respekt do maratona. Ampak bi ga rad še kdaj, no. Mislim, da ga po 2,40 verjetno lahko grem. Ampak drugačno, preveč me hvališ. Jaz res mislim, da nisem dober, oziroma dejstva so to. Pač smo na nekem razponu, ne? Genetika, mislim, da tukaj naredi bistveno razliko in so seveda bistveno boljši od mene. Ampak pač uživam v tem, tekem je ratelj velik, tisti ta res najboljši tudi ne morajo na vse iti in tako se mi zdi, da pol malo več prilike ostane, da še kdo drug kakšno zmago pobere. Kje. No, omenil si genetiko, to te moram vprašati. Mal pa imaš talenta, ali kako je drugače rečem, ali boš rekel, da zato, kar ti počneš od maratona naprej, genetika niti ni več toliko pomembna, važno je, da pač kilometri in višince, ki jih narediš, da si skuliran, pa je to. Jaz mislim, da je vse definitivno tudi talent, pa tudi trdo delo. Ne? Se mi zdi, da recimo čistko, ne? Jaz sem pa prvič, da sem videl, seveda imam nekaj talenta, tisto, ko imamo v osnovni šoli, tisti test na 60 pa 600, in je bilo tudi jasno, kjer talent imam. Na 60 sem bil čist povprečen, recimo v razredu od 20, kakšen 10, na 600 pa izrazito prvi, in v celi generaciji nekako. Ampak že takoj, ko je to iz šolskega nivoja, gre na mestnih, je že ene par, ki so boljši, in ko gre na državni nivo, vidiš, kje si je. In potem, ko sem treniral atletiko, sem videl, da je pač razlika s fanti, ki smo identično trenirali, so se kazale razlike. Definitivno, pač vse ti to veš sigurno, pač talent igra vlogo. Je pa dejstvo, da brez trdega treninga tudi najboljši talenti ne bojo dosegli nekih rezultatov. Se mi zdi, da kdaj dvoji različni ljudje tega ne sprejmejo. Ali so izraziti talenti, pa pravi, ne, jaz to treniram, ali pa kdo, pa tudi res ni, pa ga zanima, pa kaj naj še naredim, da bom boljši, pa se mi zdi, da bi bilo bolj, da čim prej sprejme približno, kje je. Se to je vse lestvica. Jaz, tako kot sem rekel, jaz ga sigurno nekaj imam, pa nimam ga za elito, dejstvo je. In na 100 mil na koncu, ko vidiš, recimo, kaj dela Kilian, ki je še vedno zelo dolga tekma, ampak jo tudi hiter moraš biti za tiste rezultate. Tako da potem smo pa vsi tle nekje vmes. Je pa res, da mislim, da je na ultrah več neke tolerance. Tako, na recimo to, kar so klasične atletske discipline, je po mojem minimalno, da boš rekel, jaz to nekje drugje not prinesel. Na neki ultri 100 mil pa lahko recimo ti z disciplino tako, da boš ti na tekmo pripravljen, da te ne bo nesel na koncu to, da si kakšen slab kos opreme, ki te je motil, ali pa da si premalo jedel, ali pa marsikoga to nese, recimo, da take stvari, nekaj malega lahko s tem mogoče. Ja, bravo, to si dobro povedal. Ja, več je dejavnikov vključenih, manj je recimo talent, tista utež, ki na koncu določi končnega zmagovalca, vsaj na enim
10 različnih dirkah, tudi najboljši odstopajo. Odstopi, enega so že obdelala, kako se soočaš z njimi, kjer je bil najtežji, ta zadnji in prvi? Čist najtežji mogoče Ljubljanski maraton, se pravi že naslednje leto. 2016 sem prvega odtekel, 2017 sem pa potem tekel septembra Celje-Logarska, ki mi je še kar v redu šlo in mi je napumpal samozavest čist preveč. Pa sem si mislil, če 75 otečem, bom pa maraton, kadar hočem, a ne. In sem potem začel, sem mislil takrat prvega mislim, da 3:04 in sem mislil, da zdaj po 3 ure to sploh z lahkoto, ne. Čist s podcenjevanjem, tako se mi zdi preveč. Hkrati pa Celje-Logarska je septembra, Ljubljanski maraton pa konec oktobra in je premalo časa vmes za spočiti se in še enkrat natrenirati. In vse to skupaj, jaz pa toliko samozavesten, da kaj se mi pa lahko zgodi, me je toliko udarilo, da sem tam na 30 kilometru, tam karata vedno najtežji, to že vem, ne? Ampak takrat nisem mogel, sem pol odstopil in tisti me je bolel zelo dolg, pa jezen sem bil, enako kot zdaj, jezen sem bil, da kaj nisem vseeno tekel, ne? In ja, tisti je bil kar bolečno. Drugače pa lani sem odstopil 100 mrzli reki, te na cesti, takrat me je pa res zelo me je bolelo koleno, tako da zato se mi je bila kar prava odločitev, čeprav vedno je tako malo boli, a ne, tako moralno potem, ampak malo sem si bil pa verjetno sam kriv, ker sem mogoče prehit začel in ko ti tehnika razpade, lahko začne tudi koleno boleti, a ne. Ja, mi cestni tekači, ki nismo šli nikoli bistveno dlje od maratona, ja, pa nam je bilo vseeno, če smo pač shodili pač zadnjih nekaj kilometrov. Jaz enkrat sem bil tako počasen, da so me pač, ker sem spremljal vse tekače, pa so me hoteli diskvalificirati, pa dal dol z proge, mislim, da je bilo v Baški grapi, pa sem ustrajal, da grem do konca, tudi če bom disqualified sam, da sam pri sebi ne bom odstopil, ampak zdaj poslušam veliko zgodb, posebej vas ultrašov, sem rekel, vse odstop, mogoče ni nič takega, kar bi se bal kot hudič križa, mogoče je to čist, da priznaš sam sebi, da si pač tudi ranljiv, pa krval, pa pač, da nisi vse mogočen, je včasih tudi dobro, no, je tudi to ena lekcija iz ponižnosti, pa mogoče način, kako drugače treniraš, pa to sprejemaš sam sebe. Točno to, pa tako kot si rekel, za malo ponižnosti, ker sej, recimo sploh, če cilješ na kakšno zmago, moraš biti precej samozavesten, drugače težko zmagaš tekmo, ne. Ampak pa je ta meja, ne, da nisi pa preveč, da ne prideš tja, kot sem prej rekel, meni se pa nič ne more zgoditi, ja, točno tako, in je pol prav, da te včasih malo, da glih to malo zastreznitev, da ti malo ego zbije, pa da naslednjič greš spet 100% z vsem spoštovanjem, ki ga taka tekma rabi. Pa ne pravim sam ultra, jaz sem na maratonu odstopil, ne. Tako da vsaka po svoje, vsako moraš 100% resno imeti, ne glede kaj je, ne. Maraton je težek zato, ker greš toliko hitro, ne. 100 milj je pa težka zato, ker je toliko dolga in pri 100 milj jaz velikokrat razmišljam, a je kakšen lažji način, ne. Tisti, ki grejo bistveno počasneje, je za njih po mojem še težje, ne. Tisti, ki je za njih to sicer maksimum, je to za njih težja tekma kot za recimo nekoga, ki pride v enem dnevu skozi v primerjavi z 40 urami, ne. Ampak verjetno isto velja za maraton. Recimo tisti elita, ki ga uteče v dobrih 2 urah, v primerjavi z marsikom, ki lovi limit 4,5–5 ur, je to pol krajša dirka, ne. Za ene je to že ultra, za druge je pa to šprint. Ja, ko sem gledal letošnje posnetke, mislim, da z londonskega maratona, ki je zadnja tekačica imela 11,5 ur, ne, sem si rekel, Bog pomagaj. Aha, nimajo limita prej. Imajo, imajo limit, mislim, da je 6 ur ali 8, zdaj na pamet govorim, ampak zmeraj se zgodi, da ostaneš kakšen tekač na progi, promet se odpre in tako naprej, še zmeraj ga pa počakajo v cilju. Aha, in potem je zelo emocionalno ponavadi, no, ker se tam zberejo pol prijatelji, pa znanci, pa tako naprej, pa družinski člani, ampak ko si razmišljaš, jaz imam težave, ne vem, 4 ure pol tam razmišljati, pa se sam s sabo karati, si rečeš, človek je 2-krat, 3-krat toliko se mogel boriti sam s sabo, to je mogoče celo še bolj spoštovanja vredno, kot včasih, ko še nekaj čoge doseže.
na 100 milj jaz eno noč preživim. In ponavadi, ne glede kdaj štarta zvečer ali pa če ponavadi je recimo popoldne in prvo noč preživiš in čez dan končaš. In mi je vedno, jih spoštujem, da grejo še v eno noč. Takrat, ko grem jaz v noč, sem svež in noč ponavadi res uživam, to mi je skoraj najljubši del tekme, ampak takrat nisem še niti zaspan, velike energije imam, močan sem, dobro mi gre. Za naslednjo noč pa ne morem trditi, da bi to z lahkoto predelal, oziroma bom verjetno to še videl, ko bom še kakšno daljšo dirko splaniral si. No, zdaj mi pa povej, ja, kako, nekje sem prebral eno intervju s tabo in bilo zelo hecno, ko si te vprašala, kaj pa, Anže, kako se motiviraš, pa kaj vmeš razmišljaš, pa si dejal, to je bilo zelo, zelo, zelo simpatično, da si rečeš vmes, naslednji končevalci bom pa jaz odstopil, sam do tja še grem in tja prideš, pa rečeš, ne bom odstopil, bom raje še naslednji in tako od končevalci do končevalci tečeš. To taktiko se mi zdi marsikdo uporablja nekako, še do naslednjega drevesa ali pa tako, sicer to je malo prekratka. Jaz si nekako rečem vsaj do ukrepe, in se mi zdi, da včasih res uspem sam sebi se malo zlagati in da mi je pol lažje. Da si rečem, vse tam je konc zame, ker bom itak odstopil, čeprav vem, da ne bom. Ni to kar resna odločitev, ampak se mi zdi, da zavestno si to govorim, globoko sebi pa ne. In pa se nekako s tem sprijaznim, ok, itak se gre samo do tja, pa si pa tam pa čim prej pozabiti na to, pa iti čim prej naprej. Ampak recimo glih Ultra Trail Vipava Valley se mi zdi, da kdor ne pozna trase, pod Nanos, recimo na 100 milj je zadnja taka točka v dolini, pa greš pa še na vrh Nanosa in dol v Vipavo, tako je bilo lani. In za mene je pod Nanos skoraj konc tekme. Tako se mi zdi, kot ja pridem, sem jaz v bistvu končal, ker od tam naprej, da ne bi končal, se mi zdi skoraj nemogoče. In se sploh ne ukvarjam s tistim Nanosom, ker vem, da to bom pa itak še naredil. In mi je bistveno lažje mentalno, ko mislim, še 15 km do pod Nanosa in sam to čakam. Sploh ne razmišljam, kaj še pol cel Nanos pa to. Tisto se mi pa zdi, ok, tisto bo pa za konc, ampak o tem bom pol razmišljal, ko bom enkrat tam. Ja, zanimiva taktika. Pa še to je, na Nanos je vzpon precej strm in dolg in vem, da ga bom na 100 milj tekmi hodil. Recimo na krajši tekmi ga odtečeš, na tej ni šans, da boš takrat še tekel v tok strm klanc. In je nekaj tak, pač preseka območje, ker je kombinacija hoja, tek, tle bo pa zdaj ena ura, še več ura pa pol hoje. In se mi zdi, da shodim to vedno lahko. S palcami, če sem toliko pri močeh, da imam nek soliden korak, to mi sploh ni problem. Težje mi je poln spust iz Nanosa še dol, ampak to pa itak še narediš ta spust in pa je pa res konc. Misliš, da je zaradi tega, kar si zdaj povedal, zelo lepo si to povedal, tudi trail tako popularen, ker si zmer rečeš, če pa nam mogo laufati, shodem pa zmer lahko. Se mi zdi, da sigurno. Tako da tudi za marsikoga je ta ultra izkušnja lahko tudi na bistveno krajši tekmi. Lahko 30, ki so tipične, na katerih imaš res najbolj hitre, ki jo praktično celo zelo hitro tečejo, pa do tistih, ki grejo kaj bolj po to ultraško izkušnjo. Tudi če ni na papirju to ultra, na 30 km ti vse doživiš. Od krize, ki jo prebrodiš, pa nekako se mi zdi, da doživiš tekmo, tako da nekdo, ki ni glih življenje posvetil temu trail teku, moj 30 ali pa 50, lahko že čisto dost, da vidi, kako cela zadeva zgleda. In vmes hodiš in tako. Zadnjič je bila nekaj debata, to je večkrat pri cestnih tekačih, ko kdo, kakšen prvi pristopnik, gre odlaufati 10 ali pa 100 polovičko, pa reče, jaz sem bil na maratonu, in potem se seveda oni pravoverni puristi uglasijo, pa rečejo, če nisi 42, 195, nisi maratonc, bogokletno je to govoriti, no zdaj očitno, upam, da se to ne bo preselilo v trail tek, ko bo nekdo rekel, jaz sem šel pa na ultra trail, 30, pa bodo kakšni puristi, ampak puristi na ultra trailih so preveč zmatrani, da bi se še pol s tem ukvarjali najbrž na koncu. Se mi zdi, da so neke te debate. Že na cestah, kaj je supermaraton, kaj je ultramaraton, pa tako. Vseeno, drugače. Vsak gre po svoje, tudi na trailih vidim, tako smo se glih zanč hecali, ker smo tle tekali v Vipavi. Vsak bo letvico postavil tam, kjer je on že bil. Ko si v teku 100, še rekel 100 je pa ta prava ultra, pa si pa 100 milj v teku, pa ne, 100 še ni, 100 milj je pa uno pravo. Tako da, kar kdo res,
izkušnjo mislim, da na 30 dobiš približno Prav. tako, če greš počasi, pa nekako uživati, s tem, da verjetno nisi res ogromen treniral zadnje leta. Ne. Če pa boš pa si sam kriv, moraš iti pa na 100, po isto izkušnjo. 5 km, če prehit začneš, boš trpel, ne. Ampak je drugačna ta kriza kot tista, ko te pobere na neki 100. Drugače, no. Tvoja najljubša razdalja? Ja, zdaj je po mojem 100 mil. Pač v teku sem nekih 10 stotk, se mi zdi. In potem lani sem šele prvič odtekel 100 mil in mi je bilo takoj zelo, zelo všeč. Ker se malo manj mudi, stotke so še tako zelo hitre. Tudi to vsi, ki so oboje sprobali, povejo, da na 100 mil je pa res treba pikco bolj na zavoro stopiti, kaj več je treba vmes pojesti. In če pride kakšna zelo huda kriza, pa ti traja 3-4 ure, da se pribiješ skozi njo, še nisi toliko velik izgubil. Ker na 100 si izgubil tekmo, če si predolg v neki krizi bil. Ne. Na 100 mil, moja prva je bila 100 mil Istre, kjer mi od začetka res ni najbolj šlo, pa sem rekel, grem jo končati samo zato, da imam prvo narejeno, pa bom drugič s časom ukvarjal. In na koncu sploh nisem imel slab rezultat, sem prišel 4., ker sem videl, da vse, kar moraš, je premikati se cel čas, ne iti čez sebe, če imaš krizo, pustiti, ne na silo probati čez krizo prideti, ker bo samo vedno hujša. Takrat je treba korak nazaj stopiti in biti pod ono mejo, da se v bistvu med tekom regeneriraš. In potem slej, ko prej pride, pa lahko traja 2-3 ure, ampak pride trenutek, ko pa naenkrat začutiš spet ogromne energije. In tako se mi zdi, na 100 mil je čas za to. Na 100 km to so že hitre dirke ratale. To je tako. Pa se, če bi šel pa na vrhunski nivo, so pa 100 mil tudi hitre tekme. Ne? Ampak vsaj tako se mi zdi, no, da mi 100 mil mi res ustreza. Ampak grem pa zelo rad na 30 tudi. Tam pa glih zaradi hitrosti. Se pa hiter teče, taka malo bolj adrenalinska, spuste je treba iti hiter. Nisem dober, tam nisem konkurenčen z najboljšimi, jih imam pa vseeno rad. No, če so že pri hitrosti v 100 milkah letošnja tvoja, bi pa 22 ur za 100 mil, kdo bi rekel, da je kar lep rezultat že to, ja. Recimo, ja. Mislim, Vipava res nima toliko velik višincev, ampak letos sem bil zadovoljen z rezultatom. Ja, pa prej, ko si rekel, drugi je bil zadnji Andi Mamić, mislim, da gre on lahko še tudi bistveno hitrej. On je te tekme letos malo delal v okviru priprav na Tour de Jean, tako da je bil že en mesec prej na Istri, pa tako da to je zelo tako. Včasih je 1 ura, pa ko se mi zdi, ko nekoga loviš, recimo, jaz najraj tečem, ne toliko prvi je najtežji biti. Če si drugi, na vsaki ukrepi, od vsakega sprehajalca zveš, koliko je on pred tabo, ne. Je bistveno lažji. In ti povejo, ima 10 minut, ok, in čez 1 uro, če slišiš, da ima samo 5 minut, če veš, da se mu približuješ, ga boš šel loviti, ne. Če pa slišiš, da je povečal prednost za 5 minut, boš pa mogoče popustil, ne. In pa, ker boš rekel, itak ga ne morem ujeti, recimo, pa boš popustil in pa na koncu gledali, ja, naredil ti je pol ure. Ja, ampak te pol ure bi se lahko čisto drugače razpletala, ne. Takrat, ko se lomi, ali si pospešil, ali si popustil, tako da drugi bit je nekako res lažji, recimo, če imaš še čas ujeti. Prvega, ja. Ja. Bolje biti lovec kot plena, kaj si rekel, ja. Ja, ker prvi nimaš nikoli podatka, kje je vzadnji. Tudi če ti kdo ve povedati, je to star podatek iz prejšnje kontrole, ne. Plus nimaš se časa, tam, če si drugi, ti bojo avtomatično povedali, ali pa če si peti, ti bojo avtomatično povedali, koliko je do prvega, koliko je pred tabo. Ker si prvi, pa iz glave ne vejo, kdor ni na internet gledal prejšnje kontrolne točke, da ti bo zdaj povedal, načeloma nič ne vejo. Tebi vsi so veseli, da si prvi tam. In jaz tudi najraj pol sploh ne sprašujem, samo grem pa upam, da delam razliko. Pa da ta drug ne posluša preveč, ko mu pravijo, da 15 minut, 14, 13. Neki zmag že imaš za sabo, najljubša ti je ta letošnja ali še kakšna druga, ki jo imaš v spominu? Ja, skoraj sigurno tale. Lani sem v Podbrdu zmagal 100, sem bil tudi zelo vesel, kaj je bila neka prva. Čist moja prva zmaga me je tako zelo presenetila, sem v Vipavi zmagal 50, kar je za mene čist nerealno. Tudi zdaj nisem konkurenčen na 50. Takrat je bilo pa državno prvenstvo na 30 in je par najhitrejših, Marko Tratnik, pa Aleš Žontar, pa še par takih so šli na 30 in takrat je bila prilika edinstvena, edinič v zgodovini UTVV, da ni Marko Tratnik zmagal 50. In meni je bilo tako,
sladka zmaga, ampak hkrati je malo tak priokus imela, ok, vem, da je to zato, ker ta hitrih ni bilo. Čeprav se je par dobrih je bilo, ne pravim, da tudi te, ki so bili konkurenca, jih nič ne podcenjujem, ampak izkoristil sem to priliko, skozi sem imel malo tak občutek, ampak ta je bila malo taka podarjena. Potem pa lani v Podbrdu, ko sem pa 100 zmagal, mi je bilo pa tako, malo bolj se mi je zdelo, no, ta je bila pa zdaj brez nekih izgovorov, ker sem si jih sam nekako Vipava pa zdaj pa sigurno. No. Ultra Trail Vipava je tak spektakel, tako dajo ti občutek, se je šov, super šov in res te tam potem nosijo tako malo. Cel ta njihov, ta zgodba rimska, tako se mi zdi, da je tak ta prav šov znajo narediti. No. Smo se pogovarjali, da tam res ta spektakel uživaš, čeprav smo amaterji, pa je to tako bolj užitek pa vse, ampak nekako te pa tam bolj po rokah nosijo kot kakšen res vrhunski atlet, ki ni ne nagrad, ne neke slave, praktično nič. Tako znajo res super narediti vzdušje. Si bil pa tudi na vseh ostalih, ali si že bil na vseh slovenskih trailih, ultra trailih, ki imajo ponuditi daljše razdalje? Na večini, no. Ja. Čisto na vseh nisem bil, ampak zdaj zadnja leta res na večini, ki še Aja tekmuje, pa tudi če jaz ne grem vsaj z njo. Tako da v Podbrdu, Julian Alps, K24 mi je super tekma, tako podobno kot Podbrdu, tako malo domače vzdušje, pa tudi zelo dobra organizacija. Potem na HG Trailu sem bil dvakrat, na 21 mi je bilo vedno super tekma, čeprav je kratka pa hitra. Upam, da nisem še kaj pozabil. V glavnem, no, kar grem, pa tudi kar še nisem bil, sigurno pride na vrsto. Zdaj je tale Go for Trail, ta trail 3 vrhov. Sem bil že na prvi izvedbi 2017, pa zdaj letos sem bil spet, tudi lepa tekma. Tako všeč so mi kakšne take manjše. No, letos si silom prilike, ker si lovil točke za Alpe Adria, pokašal tudi čez mejo na sever, pa dobil eno dirko, ne? Ja, Kids Alps Trail je tam okoli Kitzbühela se teče. Ja, je na ena od teh, mislim, da je bilo 8 tekem, s katerimi si lahko zbiral točke. In nisem bil čisto prepričan, da bo treba 2 države, nek pogoj je bil vsaj 3 tekme, pa nisem vedel, da sta 2 ali 3 države. Vedel sem, da bom šel še na Dalmacijo Ultra Trail, pa sem rekel, grem za vsak slučaj še to, pa nekako je pasal urnik. Pa ni bilo neke zelo hude konkurence, tam sem šel na 90 km. Njihova ta dolga je tudi 170. In glih zdaj, par dni nazaj sem videl, da bojo tudi del UTMB serije postali. Ta Kids Alps Trail. Bravo. Potem bo najbrž vse skupaj bolj popularno in bo še več tekačev. Skoraj sigurno je pa res, kot sem prej rekel, tekem je zelo velik ratal, tako da nekako se tekači pol malo razporedijo po različnih tekmah. Vse je super, da jih je, imamo izbiro, tako, tudi da ne tečemo skozi ene in iste tekme. No zdaj, mogoče je bil na Hrvaškem trail še prej popularen kot v Sloveniji. Ko bi pa ti zdaj primerjal, ko si videl kot tuje, kot domače dirke, po nivo organizacije ali pa menil si in prehvalil Vipavo čez vse, smo najbrž na nivoju tujih, smo jih že presegali, nam še kaj manjka v Sloveniji? Mislim, prav veliko na tujih nisem bil, se pravi na 100 mil Istre, pa zdaj na Dalmaciji Ultra Trail, pa tole, ker sem bil v Avstriji. Mislim, da pri nas se je res dela vrhunsko, ne samo Vipava, tudi vsi drugi nekako tekmujejo v tem, kdo bo res čim bolj poskrbel za tekače. Zelo, zelo vrhunsko so organizirane tekme. No. Tako trudijo se, ukrepe so vedno take, toplo si sprejet, prijazni prostovoljci vedno. Tako se mi zdi, no, da so tekme dobro organizirane. Zdaj, da bi jih imel primerjavo, je nimam prav zelo veliko, ampak to, kako je tukaj fino, je že dosti, da lahko rečem, da težko si predstavljam, kaj je bistveno boljšno. Všeč mi je to, da to niso spet prevelike tekme, prav prehude gužva me ne vleče, da bi rekel, da nujno moram na UTMB zaenkrat ne, no. Tako mi je malo preveč mi je prevelika tekma, se mi zdi. Preveč ljudi in na štartu in verjetno tiste dni okrog Šamonija mora biti noro. Pač, to me toliko zelo ne vleče še. So mi všeč tele naše, ko si na štartu med 100 do 500 ljudi, recimo. Lepo povedano. Še nekaj ti moram vprašati. Preden sem te spoznal v živo,
pa tudi tako, preden sem šel gledati, kdo pa je ta Sobočan, ki laufa na najdaljših razdaljah, se je govorilo po kuluarjih, to je pa tisti Anže, ki laufa pa res ogromne razdalje. Itak je vzhujšan, ker preveč laufa, ja, ampak on dela po 600-800 km na mesec. Ampak daj mi ti povej, koliko kilometrov dejansko res veliko, posebej v času baze narediš, no, kako to izgleda. Mogoče za tiste, ki so tam zunaj, pa se sprašujejo, koliko mora pa tekač do odlaufa, 100 milkov v 20 urah, da tudi sebe tekom leta. Jaz sem zdaj videl, sem imel leta, ko sem preveč tekel. Enostavno sem pretiraval in sem bil potem preveč utrujen in nisem nekih rezultatov imel. Ampak ne bi zdaj nujno rekel, da je to zdaj slabo. Velikokrat se mi zdi, da kdo nek nasvet ne ponoviti moje napake. Ampak včasih je una napaka bila tudi del njegovega uspeha. Ne? Tako da se mi zdi una leta, jaz sem 2017, sem se malo bolj lotil in sem res tekel maksimalno, kot sem lahko in sem bil samo utrujen skozi nobenega kvalitetnega treninga skupaj spravil. In pa sem rekel, ok, to ne bo šlo in sem malo popustil. In sem imel 2018 vrhunsko, počutil sem se boljš, napredoval sem. In ne bi prehitro rekel, to 2018 je prav. Mogoče je prav bilo eno za drugim. Tam sem si zgradil neko bazo, potem sem to malo nadgradil. In zdaj tudi vidim, jaz za kakšen rezultat rabim veliko kilometrino. Zdaj v primerjavi imel si tukaj Luko Videtiča, nisem niti blizu. Jaz bom letos naredil okrog 5000 kilometrov. To mi nekako ustreza. Ampak recimo januar, februar, ko delam bazo, res naredim recimo 600-700 kilometrov, potem pa zmanjšam, da lahko bolj kvalitetno treniram. Tako da včasih se mi zdi, sem samo zato, da sem 100 mil tedne delal 100 mil in če sem jaz v soboto videl, jutri mi manjka še 35, sem rekel, pogrem pa 35. Namesto da bi se vprašal, kjer trening mi bo zdaj najbolj koristil. Jaz sem samo gledal, kjer trening mi bo zdaj na 100 mil teden spravil. In je čas in mesto za eno in drugo. Se mi zdi včasih, če samo nabiraš kilometre za bazo, v redu, ampak s tem se ne boš v vrhunsko formo spravil. Tako da vidim, da 100 mil tedni so zame malo prehudi, ne bom imel tega toliko koristi kot škode. Preveč bom utrujen. In se mi zdi v redu, če jih naredim en mesec za povrstjo, recimo tak, ampak to mora biti potem počas. Potem pa spustiti na tedensko kakšnih 100 do 120, pa da lahko dajem intervale noter, pa tempo teke. In takrat se pol super počutim. Tist mi je idealna dolžina na teden za kvaliteten trening, ampak s tistim prej. Veš, kaj mislim reči, da ni zdaj samo eno ali pa samo drugo. Za bazo tisto, potem se pa, ko se začne sezona, ne smeš sekirati, če pride teden, ki je samo 50 km, ker enostavno so tekme, pa je treba počivati, pa kakšen težek trening te utrudi. In drug dan je teč samo zato, da bojo kilometri na koncu tedna, bo slabš, boljš ne, boljš počivati. Tako se mi zdi. Je pa sigurno, smo različni, enim ustreza manj treninga. Jaz sem pri sebi videl, da enostavno ne napredujem. Če dosti ne tečem, se mi nekako ustavi. Tako da nekako lovim ravnotežje. Pa probam se iz tega, tako kot sem rekel, probam se iz tega lovljenja samih številk vsaj malo ven potegniti. Ko te prime in pa sam še to gledaš, koliko višincev, koliko kilometrov. Se pravi, imaš Stravo, pa vse skupaj analiziraš ali rajš ne? Ne, Stravo sem enkrat odprl, pa je nisem prav dolgo uporabljal. Ni mi preveč bilo, ne vem, malo je aplikacija sama taka, da provocira, da bi se ljudje med sabo začeli tekmovati, ker se že itak dost, pa nekako se mi je zdelo, ne vem, ni mi ustrezalo, da čisto vsak dan vsi vidijo, kaj sem tekel. Nekako se mi je zdelo, itak že sam vem, če delam bedarijo, ni mi treba, da mi še vsi drugi to povejo. Nekako vse vem, vse jaz eksperimentiram, pa kakšen teden pretiravam, ampak bom znoro, da mi bo kdo pisal, pa ti pretiravaš. Sej sam vem, ne bom jaz že sam videl, kdaj je kaj. Ali pa tako, kot si zadnjič rekel, pa en teden ne bi tekel, pa te sprašujejo, si bolan. Tako da kaj objavim na Instagramu, kadar mi zapaše, tako da bi pa ne, da bi kaj skrival. Jaz sploh ne mislim, da imam kakšen vrhunski trening načrt. Tako kot sem rekel, improviziram, pa če imam kje rezervo, jo imam v tem, da bi bolj kvalitetno treniral, ampak mislim, da ne bom, ker delam zdaj tako, kot mi paše. Tako, da uživam, pa ne, da se mi ne da več trenirati, ampak slišim recimo kdo, ki se res vrhunsko za maraton pripravlja, pol ne gre v gore, recimo. Prav zdaj
jutri je na sporedu tak trening, moraš biti frišne noge imeti, zato jaz ne morem iti za 6 ur danes v gore. A ne. Jaz pa mislim, da nočem žrtvovati tega. Tako da, Ja, te razumem. Jaz sem z leti ugotavljal ravno nasprotno, da ravno zaradi tega, če grem v gore, ja, a, a, bom rekel, skompenziram marsikaj, mogoče uporabljam druga mišična vlakna, malo na moči dobim, pa mi to pomaga pri tistih maratonih, ki jih pol tečem, kot pa da bi se gonil sam na cesti. Ja. sigurno na našem nivoju, ne? Ampak če bi se hotel zgledovati po eliti, res po profesionalcih, pol bi gore šlevana, ne? To mislim. Ja. Mi imamo pa vsi toliko velike rezerve. Se mi zdi, da če govorijo o maratonu od 2, tam nekje, kjer sem jaz, recimo okoli 2,50, a ne. Meni se sploh ne splača loviti moj maksimum. Tudi če je moj potencial recimo par minut boljši, da bom garal 2 leti za 2 minuti, se mi ne splača. Ne. Ko si pa enkrat, da sta te 2 minuti odločilni, a boš ti svetovni prvak, pa jih pa razumem. Oni dajo pa vse, stavijo in napredek je res tak, da na začetku hitro napreduješ, za zadnje minute je pa ogromen, pač celo življenje podrediti. In mislim, da itak, da moj potencial maksimalen, ki bi ga z najboljšim trenerjem imel, je še vedno nek amaterski rezultat in se mi zdi pač ni vreden. Ne. Škoda. Ni vreden, ja. Razumem pa tiste, ki imajo motivacijo za to z nekim razlogom, ker je pač čist druga zgodba. Ja, tisti, ki pač denar služijo s tem, ja. Ja. Ali pa mislijo, da ga bodo, pa ga več zapravijo, ne, hecam se, to smo mi vsi ostali. Ja, ker rajš plačujemo za to, da lahko tečemo in nam je to res na koncu veselje. Govoril si o rezervah, no pa mi je nekaj prišlo na misel, a te kdo kdaj je rekel, malo provokativno te bom vprašal, glede na to, da si vegan, da imaš pa rezerve še v prehrani. Mislim, da je tega manj, kot vegani sami govorijo, da te vsi sprašujejo, kje dobiš beljakovine pa to. Pa mogoče kdo kdaj to vpraša, niti ne toliko zelo, ampak mislim, da ni rezerve. Jaz, ko sem bil mlad pa treniral atletiko, sem jedel meso, vegan sem rad, ko sva Zajo začela, to je zdaj 20 let sicer že. In takrat bi se lahko pokazala. Ne. Treniral sem profesionalno, s trenerjem, atletiko, vse po strukturiranem planu, jedel sem meso, se pravi, če bi to bil razlog, bi že takrat. In jaz nisem vrhunskih rezultatov, nisem kazal potencijala za vrhunske rezultate, tako da in jih zdaj ne, ampak dvomim, da je to krivo veganstvo, recimo za to. Kvečem, če je mogoče kakšna prednost, je v tem, da malo razmišljaš o tem, kaj ješ. Ne to, da bom rekel, da je veganska prehrana boljša, kot to, da jaz pač moram pogledati večino sestavin, če ne morem kar kjerkoli stvar vzeti pa jaz, ker vedno pogledam, a so kakšna jajca noter mleko in s tem avtomatično malo pazim, kaj jem. Čistko vem, zavedam se, kaj vnašam, koliko beljakovin dobim, ne da kaj tehtam pa računam, ampak v ozadju rabim te beljakovine, vem, da jih rabim. Da se jih dobiti, da se pa tudi tako jaz, da jih ne dobiš, če čisto ignoriraš. Pač olje in bela moka in sladkor, to je vse vegansko, ampak tako da hočem reči, da se jaz junk food veganski brez problema. Drugače pa ne vem, prednost je po mojem ta, da lahko ogromno hrane pojem, ker je večinoma lahko prebavljiva in jo ogromno pojem, res imam apetit. Slabosti ne vidim, no. Pa so drugi vegani bolj elita svetovna, ki so res bili dobri tekači, tako da mislim, da ni ne prednost, ne slabost. No, to si lepo povedal, ja. Lepo si to umestil v nek kontekst. Si kdaj mogoče šel delati krvno sliko, zato da si preverjaš, ne vem, rekel nivo določenih vrednosti, tudi hemoglobin morda ali pa? Ja. Dajem, spomnim se že, ko sem bil majhen, sem kar velikokrat bil tako po zimi, 2-krat, 3-krat na leto bolan. In sem imel že takrat, pa sem jedel meso, sem imel rahlo anemijo. In tudi zdaj sem precej na spodnjih mejah. Tako da kakšno železo kdaj jemljem dodatke, ampak spet ne bi rekel, da je krivo veganstvo, ker se spomnim tega iz tistih časov, ampak moram pa paziti na to. Pa še posebej, pa Aja zdaj zadnje čase tudi kaj teče, pa še veganka je pa še ženska, da jo res probam zaščititi pred tem, ker njej bi se to res lažje zgodilo in veliko punc vidim, se jim zgodi, ko naenkrat še treniraš, pa tako da ja, železo jeva tudi kakšne suplemente, pa zelo pazva s hrano, da je veliko
da so to res potem polno to stročnice in veliko te zelene zelenjave, raznih kejlov in solat in blitve in takih stvari. Tvoja najljubša stročnica je? Soja. Oziroma v obliki tofuja, pač ne sama po sebi, definitivno soja. Sej vem, nek strah pred sojo imajo nekateri ljudje. Jaz ne bom trdil, da slučajno ni škodljiva ali karkoli, v bistvu mi je dosti vseeno. Mi je pa tofu ena najboljših stvari. Ga tudi sam delam in je... Prav. Ker sva toliko let sva živela na Kitajskem, a veš, tam je tofu normalna hrana, to ne jejo tam samo vegani, ampak vsi to jejo. Tam, ko naročiš tofu v restavraciji, moraš posebej povedati, da ti ga ne bojo z mesom naredili, ker oni znajo na nekih ocvirkih potem tofu narediti, ne? Ker nimajo v glavi, to bomo za te vegane naredili. In sva se tam na njihov tofu navadila in ga zdaj tudi velikokrat sam naredim, ker takega pri nas kupaš ni čist enak. Potem pa tudi sojino mleko. Soja je super, ker je kompleten vir beljakovin, se pravi ima vse esencialne aminokisline, ker veliko veganskih beljakovin jih nima, ne moraš kombinirati recimo stročnico, žitarico in tako. Ampak soja ima pa že sama polna, se pravi je, ko se že reče, komplet proteina, ne. Tako da s sojnim mlekom že s tem nekako dobiš tisto osnovo za beljakovine. Če zajtrk pojem s kosmiči, je to že za beljakovine zadosti. Nekdo je rekel, ja, če bi bila soja tako škodljiva, potem ne bi bilo Kitajcev 1,4 milijarde. Ja. Oziroma, ne, dejansko študije, ki sem jih prebiral zadnje čase, o soji so vrgle marsikakšen mit, no, ki smo ga imeli, tudi mi mesojedci v glavi, da je soja tako grozna in tako negativno vpliva na naše zdravje. Tako da ne to, kaj ti dosegaš, pa kako zdrav si, mislim, da sigurno ne zaradi tofuja. Tofu sigurno že škodi, no, tako. Ja. Jaz sem se za veganstvo tako čisto iz etičnih razlogov odločil, tako da tudi ne bom trdil, da je ziher zdrava ali pa da ni kaj, ampak se enostavno ne ukvarjam s tem, zato ker pri hrani še posebej zdaj je toliko, pa ne samo zdaj, se to je že 50 let sigurno, je toliko enih različnih teorij in če se v to zahaklaš, se ne boš ven najdel, ne. In se mi zdi, da je lažje sprejeti to, da marsikaj, kar kupimo, tudi zelenjava bo tretirana s pesticidi ali pa raste iz raznih zemlje z umetnimi gnojili, pač to moramo sprejeti, ne. Veš, kar si sam pridelaš, veš, kako, kje je zrasel in kako. Drugo pa pač, mislim, da ne moreš živeti, no. Če se preveč v to vržeš in začneš gledati vse, kako boš težko živel, no. Boš se preveč sekiral skozi. Evo, tako, ta sproščen odnos do hrane, ja, katerekoli že, mislim, da je ključen, kot pa da imaš pri vsakem grižljaju recimo slabo vest ali pa ne vem kaj. Ja. Nekdo mi zadnjič rekel, a je bil Lindiček, kdo drug, da smo med tekmami, smo pa itak vsi vegani, ker itak sam še tisti cukar jemo. Kaj ti uživaš med dolgimi, rekel, med 100 milkami, kjer moraš pa vnesti vase, ne samo gele, pa tekoč cukor, ampak tudi kaj drugega? Se pravi, že na prvi 100 mil tekmi, ko sem 100 tekel, sem videl, da sem jedel gele, tako po cilju sem na približno skoraj maksimum, kar lahko na uro ne bi zaužil ogljikovih hidratov, ampak sem čisto rajš malo manj, da ne bi imel. Pa še vseeno je to ogromno gelov, mislim, da sem po 15-20 gelov na tekmo pojedel. Ampak sem pol začel opaziti, ta zadnji na 100 grejo že malo težko, začnejo se ti že malo vračati po grlu gor, pa tako želodec čutiš, da je prazen v bistvu, samo ta cukor not pride in sem videl, ok, na 100 mil, ko bo trajala še 10 ur del, to ne bo šlo, ne. In sem že na prvi probu razmišljal sem, kaj bi mi takrat pasal, sem vedel sladko sigurno ne, ker so že geli toliko sladki. In sem mislil, ok, nekaj slanga, ne sme biti pretežka hrana in sem si naredil iz belih kajzarc sendvič z rdečo peso. Malo majoneze noter, te veganske, toliko, da je masno, da je malo lažje jesti, pa čisto na tenko narezana, kuhana rdeča pesa. To sem imel skozi občutek, to bo za želodec tak balzam med geli. In se je res super odnesel. Tako da sem v bistvu že takrat in na drugi, sem 2 šele v teku, na drugi sem, zdaj v Vipavi sem isto strategijo ponovil, na ene 4 ure med to pride vmes že ene 7 gelov, pojem en ta sendvič in pol v bistvu z geli lahko začnem kot iz nule. Nekako želodec se malo nafila, da ni čistko
da ti samo krul tist, tudi črevo začne že kar tak mal vakum, se mi zdi, ko ti nisi jedel 13 ur, pa gele stisko noter je tak čudno občutek v želodcu. Ne. Vodo slišiš, kako klokota, pač vse je prazno takrat, ne, in se mi zdi, da pa še ampak mora sigurno lahka hrana, ne. Takrat ni čas takrat za kakšno zdravo, polnozrnato hrano, pa kakšne prehude oreščke, pa to. Čist bel kruh, rdeča pesa. To je to. Spiješ kakšno pivo po dirki, ja? Po dirki, ja. Pa res paše, ker glih od teh gelov, potem je še 2 dni ne morem nad sladkega jesti. Takrat pivo najbolj, od vsega ti pivo nekako se mi zdi najbolj tisto okus v ustih poprav malo, pa tako da ja, z veseljem. Spoštovana publika, kljub suhokrajinski redukciji električnega toka, pa občasnim tresljajem gorenjskega interneta, ja, si že 1 uro pa pol čvekava z Anžetom Sobočanom, ki je, zdaj ste že ugotovili, ja, človek, na katerega bo treba paziti na tekmah, pocukajte ga za rokav, poprašite, kje kupuje svojo rdečo peso. Ja, ker ste videli, ne, male skrivnosti velikih mojstrov. Anže, si iz športne družine, vem, poznam tvojega brata Gregorja, tudi vem, da tvoja sestra se ukvarja, ampak obadva zelo na visokem nivoju z enim drugim športom. Bi ti tudi to počel, če ne bi tekel? Ne vem, če. Z bratom si bila precej različna. On, kjerga športa se je lotil, mu je šel dobro. Vključno s tekom, ampak se mi zdi, če ti gre dober rokomet, boš rajš ostal v rokometu, kot jaz, ki mi res ni šel. Tako da meni je v bistvu samo tek ostal. Karkoli drugega sem probal, mi ni šlo, njemu karkoli je probal, je šlo. Bil je profesionalen rokometaš. Potem s Tajdo sta bila pa oba v kettlebell liftingu tekmovalno in ne vem zdaj točnih nazivov, ampak sta bila na enih tekmah tudi čisto v svetovnem vrhu. To ti spet nekaj pove, neke genetike imamo zgleda. Kettlebell lifting je tudi neke vrste vzdržljivostni šport. Tam se dviguje 10 minut. To je, se pravi, atlet, ki bi že skoraj 5 kilometrov utekla elita. Ne. To ni čista moč sama od sebe. Ne. Moraš 10 minut tiste kugle dvigovati. Si kdaj poskusil? Mogoče, ja. Poskusil sem, pa sem obupal. Se mi zdi, da sem res slab in koordinacije nimam, tudi tako za druge športe, ne vem, kako je to možno. Po mojem res starejši brat pobral gene. Res sem antitalent bil. In kar sem probal, no, ko sem na igrišču igral nogomet, sem edinič v življenju roko zlomil. Sem rekel, vsi te divji spusti, jaz sem, pa to ne, tako so si na pol podajala žogo s prijateljem, tako da to ni zame. Ja, Tajda pa tudi jo malo spodbujam, no, da bi spet kaj več tekla, sestra. Rada teče, ima pa ogromno enih drugih obveznosti, tako da vedno malo karmar med različnimi. Pa jo vleče tek, pa je zelo, in tudi kar gre, že veliko polmaratonov tekla, ampak. No, sicer potem ste taka družina športna, da starši na vas gledajo s ponosom, vam čestitajo za vaše dosežke. Ja, nas spodbujajo zelo, ampak recimo nista bila pa starša kakšna zelo športnika, pa da bi mi recimo sledili. Se mi zdaj je bilo tako zelo zdravo okolje, kjer so nekako rekli, kar boste hoteli, ne, kar bo kdo hotel. Meni je bil še najbolj potem brat zgled, ki je bil skozi v športu. In me je vlekal, jaz bom tudi neki, sicer mi ni šlo to, kar je on delal, ampak tako se mi zdi, živeli smo relativno aktivno, ne zdaj v zelo kakšnem ekstremnem športu, ampak kjer se je le dal, smo s kolesi hodili, tako recimo, čist taka izkušnja, no. Mami vem, da se je skozi vozila s tistim ponijem v službo, pa enkrat, ko je bila tista vojna za Slovenijo, kakor je bilo, smo bili mi že vsi v žireh, ne vem čisto točno, kako je bilo. Nekako bile so barikade na vpadnicah in ne vem, samo še ona je ostala v Ljubljani in enkrat se ona s tistim ponijem pojavila v žireh, je prikolesarila in meni je takrat tisto malo obrnil mišljenje mi smo vedno samo z avtom tja hodili, takrat ni, preden sem jaz tisto iztrebije tekel. In takrat mi je tako, kako je to možno, da se to da priti, ne. Tako se mi zdi, da sta bila taka dost divja, no, pa tako, ampak noben pa nekaj, da bi nas v kakšen šport posebej usmeril, tako, kar je kdo hotel čist.
No, ja, če so pri genetiki, to so pa divji geni, pol, ja. Ja, Mati s mislim, da ponijem. bolj divji kot, ja, Goni poni bi mogoče ti mogel probati, ja, evo. ja, ja, Ali ne pa vem, če tvoja bi, mati, evo, če smo že pri tem. Ja. ja, mami bi mogla probati goni poni. Evo, zdaj, ja, za rojsten dan ji lahko kupiš četrtino, recimo. Ja. Ja, Če so pri planih za 2023, 2022, boš decembra evo, na 100 brzi reki, spoštovani in spoštovane, državno prvenstvo na 100 km se odvija tam, sama zveneča imena bodo, ja, tudi naš Anže Sobočan, evo, pod 8 bo šlo. ja, če bom končal, bom pa od 8, to sigurno. To. Zdaj ne nam je preveč računati, jaz sem začel po pameti, ampak da bi delko 8 ur tekel, bi že nekaj narobe mogel biti, tako da jaz samo upam, da bom končal, ampak če bom končal, bom pa pod 8, no, to pa ne vem, ko bi rekel, ne da jo podcenjujem ali kaj, ampak spet, tako pravim, jaz maraton lahko bi ga ungal, ker sem ga odstopil, a ne. Tle ne izključujem, da bom spet odstopil, ampak ko bi rekel, verjetno bi lahko pol hodil, pa bi bil v časovnem limitu skozi. Ampak tok mi pa ni cilj zdaj samo končati spet, a ne. Tako da, če mi bo solidno šlo, bom videl, no. Priznam, da imam kar spoštovanje zdaj do te 100 po 2 neuspelih. Bomo videli. Super. Bomo tako ali pa drugače tole spremljali. Kje te v 2023 poleg Vipave še bomo videli, mogoče v kraju na 6 ur, to si že rekel, še kje, kar imaš morda zdaj le ogledano? Ne, da bi zdaj točno vedel, ne. Zdaj bova februarja šla na polmaraton v Barcelono, malo motivacije zdaj le za malo hitrost delati, oba bi rada osebnega odtekla, ona pod uro pa pol, mogoče. Jaz svojega osebnega že kar malo težko lovim, zdaj pod uro 18 bom mogel že se fajn disciplinirati. Mi je pa to neka motivacija, da bom zdaj po zimi tudi to malo delal, pa da z malo hitrosti začnem sezono. Pa ne vem, letos še ne, tako dolgoročno imam Tour de Jean gledan, sam ne morem trditi tudi drugo leto, da že, mislim, še naslednje. 2023 sigurno ne, 2024 mogoče ali pa še kakšno leto kasneje. To je res, na to moraš biti pa res pripravljen. In se mi zdi, da se ne moreš samo pripraviti s treningi, je treba veliko tekem skozi dati, veliko različnih izkušenj, da te tam ne preseneti kakšna taka malenkost, kot je mene tle na Julian Alps, pa da bi tam zaradi česa tazga odstopil, tam moraš pa res sprejeti. Če si pol ure izgubil, to ni nič, ne, na taki tekmi. A je pol ure po celem tednu, ako se s tem pravi. Ja, praktično cel teden. Super, pogovor je bil tole, Anže, joj, še bi te lahko spraševal, pa ne bova izzivala sreče, ja? Ne z internetom, ne z elektriko. Čisto za konec, mogoče da še povej, nite na Stravi, nite na Facebooku, nite na TikToku, kje te pa ljudje lahko sledijo? Na TikToku celo imam nekaj računov, ampak ga bolj malo uporabljam. Se heco, ampak evo, vidiš. Na Instagramu sem najbolj aktiven. Tako. Mogoče bi mogel tudi Facebook malo nazaj zalaufati. Na Instagramu je vedno una dilema, a ga po angleško ga uporabljam, ker je kar veliko tujih sledilcev, ampak malo, ne vem, pa bom verjetno začel Facebook malo bolj po slovensko uporabljati. Ja, na Instagramu pa nekako, če kaj treningov objavim, pa kaj jem, pa predvsem boste pa pse tam videli. Če zaveš tam brez psih, ja, evo, čisto za konec, kako zahtevna disciplina je canicross, je to bolj za sprostitev, je to dirka na polno? Divja, zelo divja. To, če te zanima, res boš imel še zanimive lahko. Recimo Žan Žepič, ki je itak vrhunski trailaš, je tudi včasih to vrhunsko tekel, mislim, da je bil evropski podprvak mladinski. Nor šport je, res je zanimiv. Jaz sem se čisto zaljubil v to, ne toliko, da bi zdaj življenje na glavo obrnil, ker pol moraš ta pravega psa imeti, kar potem potegne za sabo cel kup stvari. Ampak s to psičko Kamava, ki ni najbolj talentirana glih za to, ampak vseeno je dosti, da uživamo. Je pa šport je brutalen, no res je. Če imaš orang psa, ki te vleče, moraš biti res že dober tekač, ker ta prvi teče v to tempo po trailih 2:20, 2:30 na kilometer in je brutalno za noge, no res. Ampak je toliko je dober občutek, predvsem zame, ker sem že malo počasnejši postal. Letos, ko sem začela teči, ker naenkrat spet komot po 3 minute tečem in skozi sem mislil, ker sem o tem malo brala, da je to podobno kot tek s klanca dol, ne? Ampak ni, je še lažje. Če te pes dobro vleče, je v bistvu še hitrej, kot lahko s klanca dol tečeš. Ne? Tako da
ful sem navdušen, na tem pa res. Evo, zaključek oddaje s teaserjem za novo tekaško disciplino, ki jo moram enkrat tule obdelati. Ja. Spoštovani in spoštovane, v 123. epizodi je bil z mano Anže Sobočan, the one and only. Anže, res hvala ti, uspelo nam je priti do konca. Veliko sreče v Vipavi, jasno pa, da se srečamo kmalu tam zunaj spet. Super, hvala lepa, hvala še enkrat za vabilo, pa se vidimo. Srečno v Suho krajino. Čau. Čau, čau.